Vsako leto v marcu prirejamo teden možganov, teden izobraževalnih nevroznanstvenih dogodkov za širšo javnost. Naša delovna skupina pa je bolj aktivna na področju nevroestetike, ki povezuje nevroznanost z umetnostjo. Najprej samo par tehničnih podrobnosti. V pogovornem oknu boste našli povezavo do aplikacije Slido, preko katere lahko tekom večera zastavite gostom svoje vprašanja in jih bomo po končanem formalnem delu poskušali odgovoriti v čim širšem obsegu. Zdaj pa predajam kar besedo Mateju. Ja, hvala. Lep pozdrav še iz moje strani. Zdaj bi predstavil današnje goste. Na današnji okrogli mizi so z nami izredni profesor dr. Urban Kordež, vodja programa Kognitivna znanost na Univerzi v Ljubljani in ustanovitelj raziskovalne skupine Observatori. Profesor Kordež je diplomiran fizik, nato pa ga je pot ponesla na magistrski in doktorski študij na področju filozofije kognitivne znanosti. Danes se raziskovalno ukvarja z empirično fenomenologijo, nevrofenomenologijo, globinskim raziskovanjem, metodami v raziskovanju netrivialnih sistemov in še marsičem drugim. Lepo pozdravljeni. Živjo. Potem naš drug panelist je Nataša Braunsberger, umetnostna zgodovinarka iz oddelka za izobraževanje in animacijo Narodne galerije. Ukvarja se s prezentacijo in interpretacijo kulturne dediščine javnosti, pripravlja pa tudi programe in dogodke za različne starostne skupine, tudi za ranljive skupine. Lahko bi rekli, da dobro pozna galerijske obiskovalce, njihove želje, razmišljanje, tudi njihov okus. Lepo pozdravljena. Živjo. Naš tretji panelist pa je Igor Šivec-Trampuš, zdravnik oftalmolog, ki se že od otroštva ukvarja s slikarstvom. Sedaj deluje kot član likovne skupine Leon Koporc, tudi kot član kulturno-umetniškega društva, kliničnega centra in medicinske fakultete dr. Lois Kreiger. Svojo ljubezen do narave pa prikazuje številnimi oljnimi in pastelnimi slikami. V ospredje njegovih interesov vstopajo predvsem slike pokrajin. Lep pozdrav. Zdravo. Kot poveže naslov današnjega dogodka, doživeti umetnost, bomo govorili o doživljanju umetnosti. Najprej bomo poskušali bolj nasplošno odgovoriti na to, kaj sploh doživljanje je, pa tudi na to, kaj je doživljanje umetnosti bolj specifično. Osredotočali se bomo predvsem na vizualno umetnost. Poskušali bomo odgovoriti na to, kaj zares je ta občutek, ki ga dobimo, ko smo v galeriji, gledamo sliko in dobimo ta občutek prevzetosti, presunjenosti, osuplosti. Poleg tega bomo probali ta proces doživljanja umestiti še nekam v možgane, morda povedati kaj več o temu, tudi o temu, kako lahko sodobnimi znanstvenimi metodami doživljanje preučujemo. Poleg tega se bomo dotaknili tudi tega, kako ljudje v različnih skupinah doživljajo umetnost, recimo likovni strokovnjaki, pa umetniki in podobno. Sedaj bi pa mogoče kar pričeli čisto na začetku, torej pri temu, kako sploh nastane neka slika tudi v nas, ko opazujemo neko umetniško delo. Se pravi, pri temu, kako vizualni sistem v bistvu sploh zazna nek vizualni dražljaj, v našem primeru to neko likovno delo. Pa bi to prvo vprašanje zastavil kar tebi, Igor. Če nam lahko opišeš, kako vizualni sistem deluje, kako se ta vizualni dražljaj prenese od likovnega dela, ko nam pade svetloba preko očesa v različne dele naših možganov. In pa morda tudi kaj o tem, kako to procesiranje že na ravni vizualnega sistema vpliva potem na to naše estetsko doživetje, na to, kako doživljamo umetniško delo. Izvoli. Najprej hvala za povabilo, na ta lep večer. Jaz bi v bistvu današnjo tematiko odprl s kratkim predavanjem, ker se mi zdi, da o vizualnih zaznavanju si najlažje predstavljamo, če nekaj dejansko vidimo.
Samo moment, da jaz tole odprem. Čakaj, če tole videti. Sam tehnikalije najprej, se opravičujem. Ok, aj videti predavanje? Ja, vidimo, super. Ja. Okay. Skratka, naše oči so precej dobesedno okno v svet, ne? In vsak dan prejema informacije z okolice o barvah, oblikah, gibanju in razdalji vsega, kar nas obdaja. Ne? In kar ljudje dojemamo kot svetloba, je v bistvu le droben del spektra elektromagnetnega sevanja. In v teoriji deluje svetloba kot tok fotonov za značilnostmi delcev in kot valovanje. In ta valovna dolžina določa barvo, amplituda pa recimo določa intenzivnost barve, kot vidimo tukaj. In ko recimo svetloba potuje najprej skozi prozorno očesne strukture preko roženice, potem preko zenice skozi lečo, ki zaostri oziroma fokusira to svetlobo na mrežnico in ta vsebuje receptorje za dojemanje svetlobnih informacij. Ti fotoreceptori so paličnice in čepnice, manj znane pa so še intrinzične fotosenzitivne ganglijske celice. Ampak te niso relevantne za današnji dogodek. Paličnice so pomembne predvsem za dojemanje hitrih premikov in sveta v slabih vidnih pogojih, naprimer temi mraku, ne? Predstavlja približno 95% fotoreceptorjev mrežnice. Vse podrobnosti barve, naprimer ne vem, skodelico kave na mizi pred vami, vam bo pomagala preživeti današnji večer, ne? Pa dojemamo s čepnicami. In če si lahko predstavljate, je človeško oko sposobno razpoznati približno milijon različnih odtenkov barve. Za percepcijo barv pa sta pomembna vsaj dve spektralni skupini čepnic na mrežnici. Ne? Tako da večina sesalcev vidi dvobarvno oziroma duokromno in sicer modro-rumen spektr barv ter črno-belo s paličnicami. In s časom pa smo ljudje razvili še tretjo skupino čepnic in ta omogoča videnje rdeče barve. Evolucijsko je tak trikromatski sistem omogočil boljšo sposobnost iskanja hrane, zaznavanje okolice na večjih razdalj in s tem povečal možnost preživetja. Zdaj, to je seveda pač vse skupaj tudi pogoj za vidno dojemanje in umetnina. Ne? In ko svetloba zadane fotoreceptorje, pride do absorpcije te svetlobe in aktivacije neke fiziološke signalne kaskade, temu mi rečemo fototransdukcija. In ljudje imamo tako tri vrste čepnic, kot sem prej. Ene take, ki absorbirajo kratke valovne dolžine, potem še srednje kratke valovne dolžine in dolge valovne dolžine. Ampak absolutna vrednost valovne dolžine ni toliko pomembna sama po sebi. Tako mrežnica med seboj primerja različne količine, ne vem, recimo modre z rumeno, rdeče, zeleno, med samimi čepnicami, ter informacije med čepnicami in paličnicami na več različnih in celičnih in nevronskih nivojih. In v bistvu ravnotežje teh informacij šele omogoča možganov senzacija prepoznavanje barv. Poleg tega pa so barve v možganih primerjene še z informacijami iz čepničnega, se pravi črno-belega videnja sveta, ki je pomemben za gibanje, globino in kontrast. In v osnovi torej pride svetloba na fotoreceptorje, se prevede iz te energije v informacije, ki v poenostavljeni obliki potuje preko približno milijon pa pol aksonskih celic vidnega živca, tam do traktusa, lateralnega genikulatnega jedra, kot na levi zgornji sliki, in pa na to do vidnega korteksa. In vidni korteks je lociran zadaj v okcipitalnem možganskem mrežnju, viden signal pa se na to prenese še na preostale specifične predele možgana, naprimer frontalen, parietalen, posterioren, temporalen lobus. Zdaj, ta koncept dvojnih poti nekako utemeljuje teorija dveh usporednih vidnih sistemov. No? Ventralni oziroma kaj sistem, to je ta bolj vijolčka zdel tukaj možganov, omogoča predvsem prepoznavo objektov. Ne? In okvara tega sistema bi, ne vem, naprimer povzročila nezmožnost prepoznavanja obrazov ali pa nekega predmeta. Ne? Dorzalen, ki je sistem, ta zelen del, pa omogoča predvsem prostorsko orientacijo, opazovanje premikajočih objektov.
Tako da nekako že na tej točki postane jasno, da oko je tist, s čimer zaznavamo svet in je pač okno v svet, nam omogoča, da vidimo, ne, naprimer te umetnine, ampak dejansko pa svet gledamo z možganja, ne, in povezavo med nevrologijo, fiziologijo in estetskim doživljanjem nekega stimulusa pa preučuje ravno ta nevroestetika. Ne. Tako da jaz bi za ta uvoden del predal naprej, no, o doživljanju pa vidikih nevroestetike, no, tako na kratko o zaznavanju. No. Najlepša hvala za to zelo nazorno predstavitev. Zdaj bi se pa mogoče res posvetili tako osnovnemu vprašanju sploh tega dogodka, o čem sploh govorimo, ko govorimo o doživljanju. In mogoče kar vprašanje za te, Urban, kako si povezan v bistvu z obravnavo doživljanja, s čem se ukvarja v bistvu empirična fenomenologija in kakšne so metode, s katerimi se preučuje doživljanje. Hvala. Zdaj sem si dal tle v zadje eno slikico iz knjigice Susan Blackmore Zavest, Consciousness, ki jo toplo priporočam v branje, ki prikazuje nekaj, čemu pravimo v kognitivni znanosti težek problem zavesti ali pa kar težek problem. Torej, za razliko od našega klasičnega raziskovanja, naših standardi vsakodnevnih raziskovanj v kognitivni znanosti, kjer se ukvarjamo, kako se določena doživljajska struktura kaže v možganski aktivnosti, čemu ta filozof Chalmers, ki si je to besedo zmislil, reče lahki problemi, z zavedanjem, da niso v resnici lahki, ampak sam lahki v primerjavi s težkim problemom. Težek problem se sprašuje, kako je možno, da iz te beljakovine, ki jo imamo znotraj lobanje, ali pa iz teh nekih žil in celic in sinaps in tako naprej, iz neke električne aktivnosti, ionske aktivnosti, nastane to, da se mi zavedamo, da posveti luč in imamo mi lahko odgovorimo na vprašanje, kako je biti jaz, ali pa kako je biti nekdo, ki stoji v galeriji pred sliko in zre in doživi presunjenost, recimo, ali pa gnus. To je naše vprašanje, to je težko vprašanje zavesti. Ne? Kako iz nekega materije, beljakovin, čudežno se zgodi ta občutek, ki mu rečemo včasih kvalje, kako je biti jaz, da lahko odgovorimo na to vprašanje, zakaj najverjetneje moja miza, moj računalnik, ni odgovora na vprašanje, kako je biti moja miza, računalnik, kako je biti pa Urban, kako je biti Igor, kako je biti Ines, pa najverjetneje obstaja odgovor, če nismo zombi. Zdaj vam jaz zagotavljam, da jaz nisem, pa mislim, da moji kolegi tudi ne. Torej, moje glavno raziskovanje zadnjih 15 let, odkar sem preskočil iz zelo naravoslovnih raziskav, je raziskovanje doživljanja, torej tega, kar je na drugi strani. Dolgo časa doživljanje ni bilo preveč zanimanja v kognitivni znanosti. Zelo pogosto smo recimo v Gazanigi brali stvari kot recimo kako mi doživljamo odločanje ali pa kaj drugega, umetnost, to itak vemo. Zdaj pa bomo mi v naslednjih letih bomo pa preiskali, kaj se takrat dogaja v možganjih. Ne? In ta drugi del se res zelo dobro napreduje, ampak potem, ko smo enkrat te low-hanging fruits nevroznanosti pobrali, torej, ko smo preiskali, kako neke motorične stvari, pa mogoče ta osnovna produkcija jezika in tako naprej se vidi v možganjih, smo pa dojeli, da v bistvu mi ne vemo točno, kaj je tisto korelate, česar raziskujemo, da v bistvu doživljanje zelo, zelo, zelo slabo poznamo človeško. Tako da s tem se, nekako, jaz sem imel tako občutek, da me je pot prisilila, ne, jaz sem se zelo upiral temu pred 15 leti, ker je tako messy in ne... Ne, zelo težko je šteti to področje, ampak meni se je zdelo takrat nujno in zdaj se mi zdi še bolj nujno področje. Mogoče bi sam to, kako pa sem prišel do raziskovanja doživljanja umetnosti, popolnoma po naključju. In tudi to ni moje glavno področje, ampak zgodilo se je to, da sem pred kakimi, ne vem, kar nekaj let nazaj, so me kolegi iz Cankarjevega doma prosili, če lahko predavam o tem, zakaj je film La Grande Bellezza, gotovo ga poznamo vsi ta čudovit film, je lep. Zakaj je to lepota o lepoti?
In potem sem najprej mislil nekaj teh osnovnih stvari povedati, malo iz neuroestetike, malo iz neuroznanosti, malo iz doživljanja, ampak potem sem začel brati te komentarje v IMDb-ju tega filma. In se me zelo dotaknilo, kako neverjetno različno ljudje to isto stvar vidijo. Prva stvar, ki mi ni bila jasna, je, kako je to možno, da imaš recimo 30% ljudi, ki se jim grauža ta film, ki se jim zdi, ki dajo komentarje, ne pojdite gledati, ne zapravljate denarja s tem in tako naprej. Jaz si nisem mogel tega predstavljati, kako je to mogoče, ko pa je objektivno tako čudovit film. Ampak druga stvar pa je bila pa nasplošno to vprašanje, ki je nekako nasprotovalo temu, kar so nas učili v kognitivni znanosti. To pomeni, da imamo nek dražljaj in potem se mi odzovemo na ta dražljaj. Očitno ne more biti čist tako. Očitno ena in ista stvar privede do zelo različnih stvari in to me je začelo zanimati, ampak ne nevrološko, ne psihološko, ampak doživljajsko. Res, kako je biti človek, ki doživlja recimo stik z umetnostjo? In potem sem naletel na neuroestetiko in tako naprej. In neuroestetika, torej Samir Zeki, on je začetnik tega področja, je najbolj citiran avtor, kar se tega tiče, in tudi avtor knjige iz leta 2000 pri Oxford University Press na to temo. On je naredil ene raziskave, ki so se meni zdela zelo simpatične in zelo na mestu, kjer je ljudem kazal različne abstraktne slike in je za ene slike, eni skupini je rekel, te slike so iz ne vem kjere galerije, mislim, da nekje na Danskem, drugim je pa rekel, te smo pa kar mi na Photoshopu narisali. In je gledal, torej imel je 4 skupine ljudi, ene, ki so imeli pravo informacijo, ene, ki so imeli napačno informacijo, torej enim je dal prave, rečemo temu, umetniška dela, pa jim je rekel, da so s Photoshopom narisana, drugim je dal s Photoshopom, pa je rekel, da so prava in torej vse te 4 permutacije so bile. In se izkaže, da ta naša ideja o tem, koliko stane slika, kdo jo je naredil, kam sodi, res vpliva v naši oceni tega, koliko je lepa, koliko je umetniško delo. Zdaj, ki je zelo previdno okrog tega, on ne reče, da lepota je isto kot doživljanje umetnosti. On se ukvarja z lepoto in estetiko in on se zaveda tega, da doživljanje umetnosti je nekaj več. Tako da on je zelo previden okrog tega in mislim, da je to zelo pomembno. No in to je meni potrdilo to neko našo tezo, ki jo na vseh vrstah doživljanja opažamo in to je, da doživljanje ni stvar, ki bi bila posledica okolice. Ampak doživljanje je okolica, rečemo temu odražljaj, ima gotovo vlogo pri tem, kaj mi doživljamo, ampak velikokrat ne bistvene vloge. Bistveno vlogo ima to, čemu bi rekli zdaj sodobno naša pričakovanja ali pa širše nek kontekst. Torej tudi v kakem občutku sem bil, recimo, ko sem stopil v galerijo, predvsem pa naše pričakovanja, torej naše znanje in naša neka naperjenost proti temu, kar bomo zdaj videli. In ta del se meni zdi najbolj zanimiv. Jaz bi mogoče zdaj nehal, ampak imam še potem kar dosti zapovedati okrog tega, torej, kako lahko mi študiramo to naperjenost, ki potem privede do nekih estetskih ali pa mogoče še bolj transcendentalnih občutkov. Zaenkrat bi sam to rekel, da kar smo opazili je, da obstajata vsaj 2 zelo različni vrsti doživljanja lepote. Tega zaenkrat neuroznanost še ne more čist razločiti. Zdaj, ki to daje skupaj, ampak doživljajsko je pa zelo očitno, da imamo eno vrsto presunjenosti, ki je povezana s tem, kam spada tisto umetniško delo. Torej, recimo jaz imam enega prijatelja, ki ima zelo rad staro egipčansko kulturo in on sam zato, ker ve, odkot je prišel recimo en kipec, ker ve, kaka kultura ga je, da je to bil prva monoteistična religija in ve, kako so ga našli, celo to zgodbo in ta zgodba v njem sproži eno ogromno, pomembno, vseobsegajoče čustvo občudovanja in verjetno presunjenosti. Imamo pa tudi drugo vrsto, ki je pa zelo drugačna po doživljajskih poročilih, ki je pa tudi ljudje, ki poročajo, rečejo presunjenost, ki je pa zelo brez nekognitivna. Ker pa ti stopiš pred neko stvar ali pa pomisliš na nekaj ali pa slišiš eno glasbo in se
utihnejo misli in pride ta presunjenost v obliki ene tišine, v enega zlitja, nekega zlitja, za katerega ne rabiš vedeti zgodbe. Te dve stvari se meni zdita zanimivi, to sta mogoče dve dve vrsti doživljanja povezanega z umetnostjo, ki sta mogoče najbolj različni, ampak zelo, zelo pogosto se obe dve najdeta in v galerijah in pri glasbi. Mogoče bi tle zdaj nehal, pa bomo še naprej potem šli v naše horizonte in tako naprej. Ja, hvala za ta obsežen odgovor. Definitivno se bomo še vrnili k temu in se potem tudi malo vrteli okrog Zekija, nevroznanosti in tako naprej. Zdaj bi pa jaz še eno vprašanje tebi, Nataša, postavil in sicer, kot sem že omenil, delaš v Narodni galeriji, torej prihajaš v stik s obiskovalci galerije in tako naprej. Torej mogoče, kako bi svojimi besedi, da mi bo vzela to, kako si ti povezana s preučevanjem doživljanja. Bi mogoče lahko iz svojih lastnih izkušenj navedla kakšne take stereotipne ali pa mogoče najbolj pogoste, najbolj zanimive odzive ljudi, ki pridejo obiskati galerijo. Kako pa lahko mogoče tudi ti kot kustos vplivaš na to, kako potem recimo obiskovalci doživljajo umetnost? Izvoli. Jaz lahko predstavljam tale res mečkam bolj praktični vidik, se pravi, kako lahko pravzaprav, kako več dejavnikov vpliva na to razumsko nekako doživljanje umetnina. Ne? Skratka, mi kot kustosi, ki po zbirkah in razstavah hodimo obiskovalce, seveda lahko zelo vplivamo na njihovo doživljanje. Ampak pomembno se je pa zaveda tudi tega, da se v bistvu ta vpliv začne že na ravni neke zbirateljske politike. Ne? Se pravi, v preteklosti so to vlogo imeli meceni, potem so to vlogo prevzeli muzeji in muzeji in njihove zbirke so v bistvu v vseh preteklih obdobjih zaobjemali in oblikovali to neko javno percepcijo, kaj je vredno in kaj je pomembno in pač seveda pri tem ne, je treba upoštevati ta duh časa, a ne, ki se seveda pač zdaj skozi stoletja spreminja, ampak vendarle so bili pač muzeji tisti, ki so pač oblikovali to dojemanje umetnosti. A ne. Recimo danes a ne, so zdaj strokovne komisije tiste, ki odločajo, katera umetniška dela sploh inventarizirati in jim torej dati status muzealije, kar pomeni, da te predmete torej, ne, praktično to pomeni, da jih zaščitimo in da jim prisodimo neko vrednost, torej neko vrednost jim damo že s tem, ko jih v bistvu sprejmemo v svojo zbirko. Poleg zdaj te osnovne zbirateljske politike lahko še na druge načine vplivamo na percepcijo umetnosti. In sicer kot prvo, ne, z razstavljanjem predmetov v zbirkah. Zdaj, katera dela razstaviti oziroma umestiti v stalno zbirko, a ne, to je ena taka že prva pomembna odločitev. Če recimo tako mečkan za predstavo povem, a ne, da imamo v Narodni galeriji inventariziranih približno 15.000 predmetov, v stalni zbirki jih imamo pa na ogled manj kot 500. Ne, se pravi, si lahko predstavljate to razmerje, torej že s tem, kot prvo, ko jih sprejmemo v pač med naš inventar, a ne, jim damo torej status muzealije, to je tist prvi korak, potem naslednji korak je pa, kaj pravzaprav iz naših muzejskih depojev postaviti kot prvo v stalno zbirko ali pa potem naprej na razstave. Tudi sama postavitev neke razstave lahko zelo usmerja in vpliva na obiskovalca. Ne? Tudi v bistvu te zunanje okoliščine okoljske ne, je treba upoštevati. Recimo večinoma zdaj razstave postavljamo kronološko, recimo, ne? Govorim zdaj recimo o teh stalnih postavitvah. Ne? Pri nas recimo stalna zbirka torej kaže nek razvoj umetnosti skozi stoletja. Lahko bi bili pa umetnine tudi drugače ne? Razporejene, kar pomeni, da bi se pravi tudi nek učinek bil drugačen. Zdaj, spreminja se, v bistvu, če gledamo zgodovinsko, a ne, se je spremenila tudi sama postavitev dela. Ne. Včasih so bile v muzejih in na razstavah v bistvu umetnine nagnetene eno na drugo. Danes pustimo umetninam, da imajo nek svoj prostor, da zadihajo in v bistvu mi z njimi ne, potem zadihamo, skratka, spodbujamo že na nek način neko doživljanje oziroma našo komunikacijo z umetninami. Potem doživljanje usmerjamo tudi samo vrsto razstave, zato ker razstave so lahko same po sebi estetske ali pa didaktične. A ne? In to nas v bistvu usmerja v to, kako se bomo
in obnašali na razstavi in doživljali potem posledično ta dela, ki so predstavljena. In recimo, ne, če pogledamo naš primer, ne, naša pač stalna zbirka je izrazito estetska, ne, vodstva na primer po drugi strani, ne, o katerih bomo še govorili, so pa didaktična, ne, in torej podajajo znanje, ne, ne pa ne spodbujajo pa toliko samega doživljanja. Ne. Treba je tudi povedati, ne, da so muzeji že od nekdaj imeli to v bistvu izrazito izobraževalno funkcijo. Še posebej so to pričakovalo do umetnostnih muzejev in galerij, ker so v tem videli sredstvo moralnega in intelektualnega poboljšanja ljudi. In tudi danes v bistvu imamo muzejske institucije tako zelo jasno družbeno funkcijo in to je izobraževanje. Se pravi, izobraževanje mogoče je tista, ki je še zmer na prvem mestu, ampak postajamo pa muzeji v bistvu tudi prostori za preživljanje prostega časa, ne, in pač v bistvu neke druge oblike, če lahko rečemo, neke samoaktualizacije. Potem poleg zdaj vsega, kar sem povedala, vplivamo mi na percepcijo umetnosti tudi samo promocijo umetnin z določanjem tržne vrednosti umetnin. Potem, a ne, na zadnje, in to, kar je v bistvu zdaj za našo predstavitev najbolj pomembno, pa tudi s tem, torej z dostopnostjo, torej da smo dostopni torej, vsem, ne, celotnemu občinstvu, tudi ranljivim skupinam in z interpretacijo umetnin javnosti. In to je pa ta v bistvu zadnja selekcija, ki pa poteka v bistvu neposredno pred občinstvom. A ne? Se pravi, mi kustosi na vodstvih, med približno, se pravi, smo rekli 500 deli, ki jih imamo v stalni zbirki, naprimer, ne? Če zdaj govorimo o stalni zbirki, izberemo samo recimo 15 del, ki jih na vodenem ogledu predstavimo odraslim recimo, za mlajšo publiko pa to še skrčimo. A ne? Se pravi, smo pa recimo pri mladih mogoče največ 10, a ne? Pri majhnih otrokih smo pa na številki 5. A ne? Se pravi, od teh 500, a ne, res v bistvu smo mi tisti, no, ki določamo pravzaprav, a ne, katere umetnine so dovolj pomembne oziroma bodo neko misel, a ne, našo tudi jasno izrazile. Zdaj, kot rečeno, a ne, se mi pri tem seveda opiramo na to našo izpostavljeno izobraževalno funkcijo. A ne. Zdaj, to nam v bistvu narekuje nek redosled, a ne, se pravi, da jih v bistvu nekem logičnem kronološkem zaporedju umetnine predstavimo in da pač izbiramo umetnine z različno vsebino, da lahko razlagamo, ne, se pravi, različne motive, različne zgodbe, hkrati izpostavljamo pomembnejše avtorje. Nekaj malega je pa potem še v bistvu te neke osebne interpretacije kustosa, ki se pa spet glede na lastna zanimanja in pač našo lastno percepcijo osredotočamo zdaj ali bolj na likovne kvalitete, ki jih lahko predstavljamo, ali pa na razlago kulturno-zgodovinskih okoliščin nastanka umetnin, s čimer se umetnostna zgodovina tudi prvenstveno ukvarja. Ne? Zdaj, če zgodovinsko gledamo, so bile še druge okoliščine pomembne, ki so vplivali na dojemanje in sprejemanje umetnin. Recimo zdaj med 17. in 19. stoletjem je bila zelo pomembna, še posebej v Franciji, hierarhija žanrov. Se pravi, to je pomenilo, da so bili pač določeni motivi več vredni kot drugi. Se pravi, prvo mesto je zasedalo historično slikarstvo, to so bili pač pač zgodovinski, mitološki prizori, ne, take alegorične teme, ki so pač vsebovale tudi nek lahko moralni poduk, skratka neko skrito vsebino, simboliko, ne, ki je imela tudi namen pač izobraževati ljudi. Posebno mesto seveda v zgodovini vedno imelo portretno slikarstvo, ne, do razvoja fotografije. Recimo žanrsko in krajinsko slikarstvo pa tih užitja so bila pa v bistvu odmaknjena na rob. Ne. In sicer zakaj? Ne? Ker je štela izobraženost in učenost umetnika in to se je v bistvu izkazovalo s poznavanjem verom in literature in pač ta izobraženost, no, umetnika je v bistvu pokazala, ne, da je sposoben torej, izvedbe določenega motiva. Recimo, pomembni so bili včasih tudi formati umetnina. Ne? Salon, ki je bila najpomembnejša razstava mednarodna, je usiljevala v bistvu nek srednji format, ker ne bi bil povezan z dobro zaznavo dela. In pač potem recimo imamo še naprej, a ne, seveda problem ženskih umetnic, ki niso se smeli akademsko izobraževati in so bile s tem izključene. Skratka, a ne, na dojemanje in sprejemanje umetnosti, skratka, je
tekom stoletij, no, res veliko dejavnikov vplivalo. Zdaj, z nastopom moderne umetnosti se ta razmerja in norme porušijo. Ne? Zdaj vemo, da v bistvu umetnik se lahko svobodno izraža, ne? Oziroma se more svobodno izražati. Ne? Vse te božanske mite, ne? Zgodovinske motive so pa postopoma nadomeščali motivi, ki so razlagali človeka in naravo. Formati so poljubni in so pač pogojeni z načinom dela in vsebino. Tako da, a ne, zdaj se seveda pač ta razmerja že, so se pač že spremenila. No in seveda naloga nas kustosov, ki delamo v izobraževalnih oddelkih muzejev, vse, kot ste že na začetku, a ne, organizatori povedali, ne, zdaj naša naloga je, da ne samo, da vodimo po razstavah, mi tudi pač pripravljamo programe, smo tudi v bistvu v navezavi z PR oddelki ali pa celo pač prevzemamo deloma to delo. Tako da mi v bistvu skrbimo za neko vsesplošno komunikacijo z javnostjo in naša naloga je, da v bistvu čim bolje spoznamo potrebe in želje naših obiskovalcev, lahko rečemo tudi okus, a ne? In to upoštevamo pri našem delu. A ne? Zdaj upoštevamo to seveda na dva načina. Na en način, da njim ugodimo, a ne? In hkrati pač lahko to tudi mi pač uporabljamo to znanje, a ne? Pri delu, a ne, in promociji umetnin. Če se osredotočimo zdaj na samo doživljanje umetnin in pustimo zdaj ob strani, da vplivajo na to še številni drugi dejavniki, a ne, torej ne samo to, da te pač, ne, da se te dotakne umetnina, ampak že sama postavitev razstave, prostor, osebje, ta naša pričakovanja, o katerih je tudi Urban govoril, ne, ki jih imamo in v bistvu tudi naše trenutno počutje, razpoloženje, vse to v bistvu vpliva na naše doživljanje. In zdaj recimo, če to vse upoštevamo, nekako najbližje temu doživljanju, no, ko umetnina, ne, brez teh predsotkov in nekega predznanja, a ne, ki nas uvira, v bistvu to še najbolj opazno pri otroški publiki. A ne. Zdaj vemo, a ne, da so pač te upodobljene zgodbe na starejših slikah, a ne, pogosto so zapletene, s kakšnimi simbolnimi pomeni in so mlajšim otrokom težko razložljive. A ne. Tako da se v bistvu tudi mi, ki jim pač kažemo slike, bolj upiramo na čute. In so v bistvu vodstva za mlajše otroke, in to pomeni od 3 let dalje pa nekje do 12 leta, opremljena v bistvu z nekimi rekviziti, ki stimulirajo njihove čute, se pravi razne zvoke, teksture damo za potipat, vonjave za povohat, a ne, da jih to pripelje do slike in da hkrati v bistvu z različnih vidikov, a ne, in tudi čutno doživljajo slike. In pač kot rečeno, ker nimajo predsotkov glede nekega predhodnega znanja, a ne, se tudi zelo iskreno odzovajo na umetniška dela. A ne. In na splošno velja to, kar je v bistvu tega nismo, no, bom rekla, nič presegali, no, velja pač, da še vedno, da otroke privlačajo v bistvu velika dela, kakšna sijoča dela, sijočimi okvirji, hiter opazijo motive, ki so jim blizu in so jim lahko prepoznavni, a ne, recimo kakšni zmaji, hišni ljubljenčki, portreti, recimo, a ne, otrok ali pa družinske cvetlice, skratka. Dostkrat pa otroci občudujejo že sam galerijski prostor, a ne, se pravi, že ta sprememba okolja na njih zelo velik vtis naredi, ko pridajo pač iz nekih manjših, a ne, in ne, bom rekla, tako bogato opremljenih prostorov v neko našo slavnostno dvorano, a ne, ki je pač zelo prostorna, visoka, štukaturami, a ne, okrog so pač slike, kipi in že to naredi velik vtis na, pač ne samo na otroke, v resnici na veliko večino ljudi, tudi starejših. Zdaj za odrasle, a ne, ki obiskujejo naša vodstva, odrasli pa večinoma pričakujejo, da bodo v umetninah in umetnikih kaj novega izvedeli. Se pravi, kaj je v bistvu bolj poudarjena ta izobraževalna vloga muzeja. Se pravi, v bistvu pridajo na naša vodstva poznanje po informacije. In so seveda pač tudi vodanja temu prilagojena. Ne? Do zdaj so bila. Je pa res, a ne, da smo danes ljudje, ne, kot vemo, vedno bolj zasuti z informacijami vse povsod in vedno bolj prihaja v spredje to doživljanje, se pravi to doživetje samo. In kar smo recimo opazili, ne, mi recimo zadovoljive skupine odraslih obiskovalcev, to pomeni recimo slepe in slabovidne ali gluhe in naglušne, pripravljamo pač drugačna vodstva, a ne, pridajo pač te ljudje v skupini, so pač, se jim pač prilagodi, a ne, opis slike in spet se jim dodaja pač neke rekvizite, veččutne rekvizite, tako da lahko v bistvu spet, ne, na drug način doživijo umetnine.
In opazili smo, no, takrat so nam tudi drugi obiskovalci brez teh omejitev pridružili, da so nekaterim ti rekviziti zelo dobrodošli. A ne? Tako da to je mogoče en tak razmislek, a ne, da ljudem tega malo manjka, a ne? Da se mogoče iz te zelo izobraževalne funkcije pač le počasi spet ne premikamo torej v drugo smer. Zdaj jaz bi tukaj le pokazala še izsledke, zdaj, ker smo glih pri odrasli publiki, ankete, ki smo jo leta 2012 izvedli, tako da bi jaz krele, če lahko delila samečkom mojo prezentacijo. Mečkom. Tako se vidi, a ne? Ja. Skratka, tukaj sem hotela zdaj samo pokazati, no, to praktično, no, vam, katere umetnine izbirajo naši obiskovalci. Zdaj, mi smo to anketo, prvo anketo, tako, ko smo jo opravili, smo opravili leta 2012, kot rečeno, potem smo jo 2018 ponovili, tako da izsledki so bili zelo podobni, umetnine, ki so bile pač izbrane, so bile več ali manj iste, mogoče se je samo kakšno mesto malo spremenilo ta vrstni red. Skratka, ljudi smo poprosili, in to je bilo še to, da povem, na dan odprtih vrat, se pravi, takrat, ko pride res najširša publika, no, takrat je galerija res zelo obiskana in pač ta struktura obiskovalcev je res zelo raznolika, torej takrat niso zdaj te naša, ta naša stalna publika, ne, se pravi, so v bistvu ljudje, ki ne obiskujejo mogoče toliko muzejev, a ne, kot vemo, tako da dobimo en tak lep presek, no, kakšno je pravzaprav mnenje ljudi. Torej, prosili smo jih, da izberajo svoje najljubše umetnine v stalni zbirki. Kot smo rekli, ne, ima stalna zbirka okrog 500, ne, lahko mečkan več manj del in jih prosili, torej ne izberajo svoje najljubše umetnine. No, in vam jaz zdaj sam pokažem, kako si vrstijo, samo prvih 10 smo tukaj izbrali, no, ki pač so daleč pred vsemi ostalimi. Kot vemo, ne, Ivana Kobilca Poletje in Kofetarca, mislim, da vsi poznate, a ne, ni to nobeno presenečenje. Antonaš Bezamorka, Juri Šubic pred lovom na četrtem mestu, Ivan Gruhar Sejalec, na šestem mestu Tominčeva družina dr. Frušiča, potem Kavčičeva Salomonova sodba, Perenhartovo Klanško jezero v Nevihti, na devetem mestu potem Strnenov rdeči parazol in na desetem mestu Ivan Gruhar Macesen. Skratka, zdaj, če ste opazili, ne, v bistvu gre več ali manj skoraj v večini, no, za v bistvu moderna dela, a ne, gre za, ljudje si niso zbirali v bistvu ne srednjeveških, ne baročnih umetnin, a ne, ampak ta je najbolj znana dela po večini, no, 20. stoletja, a ne, recimo impresioniste, Ivanov Kobilco. Zdaj, mi smo tak tudi prosili takrat ljudi, da nam na te lističe anketne zapišajo, zakaj so zbrali to umetnino. V bistvu večina ljudi se je po večini, no, zelo razmišljajoče odzvala na to. No. Se pravi, kot se zdaj o tem pogovarjamo, torej to znanje, to, kar so vedeli, ker poznajo tudi te umetnine, a ne, recimo vemo, da je Kofetarca bila pač v reklami za kavo, je zato tako dobro poznana. A ne. Sejalec je bil, je pač znak semenarne Ljubljana, hkrati je bil na, je zdaj na Kovancu. Skratka, vse te umetnine so zelo v zavesti našega naroda, no, če tako rečemo, tudi se v učbenikih pojavljajo, skratka, v bistvu že od mladih let spremljajo ljudi. No, in recimo za Kofetarco, kaj so rekli, no, ta je mogoče še najbolj taka čutna, no, za Kofetarco recimo sem si klele zbrala tri odzive, zakaj so zbrali umetnino, zaradi njega nasmeha, ko kava zadiši. Drugi je bil izžareva skrivnostnost, tretja, kjer obožujem kavo. Skratka, nekako se poistovetijo, ne, z samim motivom, ne, z osebino slike. Pri Poletju. Umetnina izraža, da ga jo dam, umetnina izraža mir, sproščenost poletnega trenutka. Nekdo je odgovoril, kot bi bilo danes. Potem nekdo je odgovoril, svetle barve vzbudijo občutek toplote in domačnosti, v živo slika pa vsem prevzame opazovalca. Ne?
Nekdo je odgovoril izraža toplino, ne samo kot letni čas, ampak tudi toplino med materjo in otrokoma, neko veselje in zadovoljstvo. Nekdo je rekel, da ga pomirja in razveseljuje. Ne, to je mogoče nekaj, kar bi te dejanske učinke lahko naprej raziskovali. In nekdo je odgovoril preprosto čudovita. Še za dve umetnini sem zbrala, tukaj imamo recimo sejalca. Tukaj imamo že v bistvu to... v bistvu intelektualni input, a ne, se pravi preprost motiv, ki sporoča ogromno, a ne, pardon. Nekdo je napisal pogled nazaj in naprej v skromnost. No, in tukaj je recimo pri Klanškem jezeru en tak odgovor, zakaj je izbral, a ne, to umetnino, ta osebek, ker me spremlja od otroštva, no, to je ena taka. Drugi pa je odgovoril svetlikajoče se barve, ki poudarijo lepote jezera. No, to je pa že mogoče malo bolj tak... čustven odziv. Mislim, da se vice, ano, sej, kot sem že povedala, ne, so pač odrasli obiskovalci načeloma bolj obremenjeni s tem, kaj bi mogli vedeti, a ne, in tudi pridajo v bistvu po neko znanje. Se pa zdaj počasi pojavlja tudi drug tip obiskovalcev, no, pa mogoče bomo o tem mečkan kasneje govorili, ne, se pravi, ki poskuša res mečkan več podarka dati na doživetje in kako se pač mi temu približujemo, no, mogoče potem za naprej. Pustimo, zdaj bi samo še mlado publiko vam rada predstavila, ker to je ena posebna skupina, zdaj smo šli od otrok k odraslim, mladi, a ne, zdaj še posebej recimo srednješolci, ne, pa veljajo, ne, v muzejskih vodah za najbolj težavno publiko, a ne, mislim, da je to tudi to, ne, v življenju. To pač pomena, ne, da jih je težko animirati, a ne, in težko jih je pripraviti do sodelovanja, a ne. So pa to hkrati publika, ki je zelo čustvena in v bistvu tudi iščejo, oziroma, če lahko tako rečem, no, kar hlepijo, a ne, po čustvovanju in so naša vodanja v bistvu šolskih skupin, ki so vezana na izobraževalni sistem, a ne, in mi pač poskušamo seveda nekako tudi dopolnjevati učno snov, pa se pač približati, a ne, učiteljem, tudi učencem, a ne, ampak čeprav se želimo, a ne, ob v bistvu vodstvih čim bolj in približati, a ne, aktualizirati teme, se pogovarjati o slikah, a ne, je pa v bistvu se izkazal en drug pristop, a ne, za veliko boljši, ki smo ga pa preizkusili v okviru evropskega projekta. Smo ga vodili, no, ta projekt se je imenoval Hirmi, oziroma prisluhnimi po slovensko. In tukaj smo si pa dovolili, ne, in se v bistvu te izsledke zdaj še naprej uporabljamo, no. Tukaj smo se dovolili malo drugačnega pristopa, zdaj že na tejle sliki na prezentaciji vidite, a ne, da smo v bistvu upeljali metodo igrizacije in smo umetnine poskušali povezati torej z Lego kockami. Zdaj, kaj smo prosili mlade, da v bistvu glede na naše vprašanja, ki smo jih postavljali, a ne, zgradijo model iz Lego kock in potem smo pač ne imeli debato na to temo. No, in zdaj bi predstavila samo en vidik tega, zdaj tukaj sam, da vidite, kako izgledal, malo tega odprtega pogovora, hkrati potem tudi izdelava modelov iz Lego kock. Tukaj smo se v bistvu na dva dela osredotočili, se pravi, dve sliki sta bile pač del starejše umetnosti, izbrali smo poletje in pa na sredini vidite Petkovškovo doma. To so slike, ki jih tudi oni dobro poznajo, ker se v njih učijo v šoli, a ne, in so hkrati mogoče bolj razumljive, a ne, tako mogoče se jih lažje beremo, če tako rečemo. Na drugi strani smo pa imeli stalno razstavo del Zorana Mušiča, on je pa modern umetnik, a ne, moderna umetnost, tukaj je samo ena od umetnin zraven, a ne, pač iz cikla Nismo poslednji, je pa pač razstava pač vsebuje različne motive. No, in tukaj smo ta proces obrnili, in smo v bistvu tako naredili, da nismo razlagali teh umetnin, ampak smo dijake prosili, da si sami ogledajo razstavo na kratko, ker tudi razstava je v bistvu samo v dveh prostorih. Torej so si sami šli ogledati umetnine. Mi smo jim pred tem že dali nalogo in sicer so mogli iz Lego kock sestaviti model občutka njihovega in sicer smo jih vprašali, kako bi se počutili, če bi ta trenutek morali zapustiti svoj dom.
Se pravi, to je bilo vprašanje. Oni so razmislili, torej, kako bi se počutili in model tega občutka so sestavili torej, z Lego kockami. Potem smo jih palali na to razstavo, brez da bi oni karkoli vedeli o Zoranu Mušiču, a ne, se pravi, da ne bi bili obremenjeni v bistvu s temi podatki in s to našo umetnostno zgodovinsko razlago. In potem so si mogli zbrati umetnino, ki se najbolj povezuje s tem njihovim občutkom. Se pravi, da se model najbolj povezuje in pač posledično njihovo občutje, ki je ujeto v tem modelu. No, in to pomeni, da so v bistvu šli po razstavi, so pod slike torej postavili svoje modelčke, potem smo te modelčke razložili, vsake svoje pač povedal, kako, zakaj, občut ob tej sliki in šele na koncu smo si vzeli 50 minut, da smo predstavili umetnika in njegovo delo. Skratka, šli smo v tej obratni smeri, ki se je izkazala v bistvu za zelo dobro sprejeto in smo dobili v bistvu od srednješolcev zelo dobre odzive. Zdaj tukaj na konc je samo tako malo, da dobite občutek iz teh v bistvu tudi njihovih odzivov iz delavnic, smo take mime naredila, se pravi, smo določene umetnine povezala z razmišljanjem dijakov. Tako da tukaj si lahko preberete, v angleščini so, pač, ker je bil mednarodni projekt, tako smo tudi objavljali pač na različnih spletnih straneh tujih, tako da prevodov ni, ampak mislim, da vsi razumemo. Tukaj še en tak primer, se pravi, vidite, da so se v bistvu so se veliko bolj uživeli v umetnine, tako, ker tukaj je ena taka še od poletja malo pa humorna zraven, pač tudi te umetnine starejše umetnosti so si pač na malo tak svoj humoren način razlagali. Zdaj za konca, bi vas povabila še, tukaj še en tak citat, Giovannija Segantinija, slikarja, se pravi, da umetnost, ki te ne mislim, ki ne pusti nobenega učinka, nima pravice, da obstoja. Tukaj na koncu bi vas pa povabila, da si bomo tale link dali tudi, ta link bom dala tudi v chat. Je en video, ki je nastal v bistvu v tem projektu in kaže eno dijakinjo, ki razlaga, pač kako je doživljala to sliko Nismo poslednji. Od Zorana Mušiča, namreč on je bil zaprt v taborišču, kot ste mogoče iz te slike tudi razumeli. Že med prvo svetovno vojno je bil begunc, so pač Primorce izseljevali v notranjost Slovenije. Tako da v bistvu v tem videu je prikazano to doživetje ene od dijakin in priporočam, da potem, ko boste imeli čas, da pogledate to povezavo. Tako. Na kratko. Ja. Hvala, Nataša, za tako zelo fajn pregled v bistvu in s področja umetnostne zgodovine in strani Narodne galerije neposredno, pač tvoje izkušnje in pa nasploh v bistvu doživljanje skozi oči obiskovalcev neke inštitucije, ki pač ponuja umetnost. Zdaj bi pa mogoče kar vprašala Igorja, ki pa lahko malo več pove v bistvu doživljanju skozi oči umetnika, torej prvo osebno, kako sploh vpliva potem doživljanje umetnosti na razvoj recimo lastnega slikarskega sloga in tako ob ustvarjanju samem in ob opazovanju, torej in ob aktivni vlogi in pa pač pasivni kot opazovalcu, če je torej sploh pasivna vloga in potem kako to sploh vpliva na doživljanje tudi druge umetnosti. Ja, hvala za vprašanje. V bistvu je zelo težko odgovoriti na to. No. V bistvu sem dal zelo, zelo kratek z odgovorom, ne vem. V bistvu, recimo, kaj se jim odkrs, jaz spomnim se ukvarjam slikarstvom, pa njem neke sicer formalne izobrazbe na tem področju, no. Ampak nisem pa nikoli prav posebej razmišljal o nekem svojem notranjem doživljanju, neki samo analizi, no. Tako da, ne vem, recimo, kaj me spodbuja k slikanju, niti ne vem, neka notranja potreba po ustvarjanju, ne vem, na moj stil, no, je zagotov vplival opazovanje del, zagotov vseh umetnikov, s katerimi sem imel
doslej stik in katerih slike sem videl, bodi si nekih mentorjev ali pa v galerijah renesančnih slikarjev, novodobnih slikarjev, prek interneta mogoče zdaj zelo veliko gledam v galerijah. In pa menim, da v bistvu vse te prejete stimuluse nekako akumuliraš, predelaš in inkorporiraš v svoje lastno slikarstvo. Na nek način mogoče se poskušaš poistovetiti s tistimi, ki jih občuduješ, no? In jih želiš posnemati. Naprimer, v slikarstvu konkretno je to poskus reprodukcije kakšne slike. Ne vem, recimo, osebno sem večkrat probal narediti reprodukcijo Klanškega jezera, ki je v Narodni galeriji na ogled, no? Ker je ena izmed mojih najljubših slik iz otroštva, no? In v bistvu to reproduciranje je verjetno najboljša metoda učenja slikarstva. Ne? Potem pa ti dodajaš neke te izkušnje, ki si jih akumuliral iz različnih stimulusov. Osebno se me precej dotaknil motivi iz narave in potem ta vtis nekako probam prenesti na platno ali pa papir, no, ki uporabljam. Mogoče na bolj na nezavednem nivoju, ne samo tist motiv, ampak vsa čustva, ki so v tem prisotna. Ne. Zato so nekatere slike moje malo bolj grobe poteze ali pa so nekatere bolj rdeče, nekatere so bolj temačne, nekatere so bolj svetle. Mogoče lahko Urbana razveselim, bom pokazal morda ene dve sliki, no. Če mi uspe, ki je želel videti, kaj delam. Recimo tele zadeve, ne. No in pa recimo, če pa gledamo obratno, kako je moje ustvarjanje vplivalo na doživljanje druge umetnosti, no. Zagotov je spremenil način gledanja na umetnost. No, včasih so me nekatere slike res presunile, po večini neki krajinski motivi, a ne, ogromne slike, recimo. Potem pa, ko sem se nekako bolj resno lotil slikarstva, še vedno materskega, no, pa nekako v bistvu vedno manj po eni strani, ker greš vedno neko avtomatično analizo teh del, ne, kako je tehnika, kakšna tehnika je bila uporabljena, je šlo to za več slojno tehniko Lala Prima, katere barve so uporabljali, kako so jih mešali, kako so te poteze čopiče naredili, kako na debela so slikali. Po drugi strani, a ne, pa se naučiš bolj cent slike in tiste res kvalitetna slikarska dela, ker se šele potem zaveš, koliko težko je nekaj toliko dober narediti, ne. Tako da na različne načine, no, je to res vplivalo in tako, no, na kratko. Ampak čisto najpreprostejši odgovor, res ne vem. Res ne. Ine, se lahko še jaz nekaj Igorja vprašam? Mene zanima, Igor, še to, ko slikaš, kaj razmišljaš o tvojem, ali pa kaj vpliva na slikanje tvoje znanje neurologije oziroma neurologije, nevrofiziologije vidne poti in vse to, kar si nam prej razlagal, a kaj razmišljaš, tole bo pa čepki bodo pa tlele zelo delali, ko bom tole, tale del narisal, ali karkoli, ne vem. A veš, da ne. V bistvu ne. Kaj jaz začnem, običajno pač, kaj se vem, sem na sprehodu ali kolesaram, pa vidim nek motiv, ki mi je všeč. In tam včasih, če imam pač seveda čas, si naredim eno skico, pa si pofotografiram zadevo, potem pa doma v mojem studiju, ne, to je dnevna soba, probam naslikati pač zadevo. No, v glavnem sicer uporabljam pastele, nekoliko manj olja, no, ampak tudi cele precej. In ko slikam, grem čisto v avtomatizem. V bistvu stvari se pač dogajajo. Sploh ne razmišljam, ne vem, kako bom namešal to pa to barvo, na kakšen način bi to videl, interpretiral, kjer del možganov mi bo bolj vesel, ali ne. Ne vem, ne. Hvala. Ni to nek, nimam znanstvenega procesa pri svojem slikarstvu, kakor je marsikdo imel. Recimo, vem, da v preteklosti prijem se je pač znanost ko znanost tako razvijala, pa je bilo slikarstvo tudi že prisotno, ni bilo neke razlike med znanstveniki pa slikarji. V bistvu, samo slikarstvo je bilo
odkrivanje nekega novega, recimo Da Vinci je bil istočasno inovator, arhitekt, slikar, anatom, a ne, tudi patolog. In se zelo komplementirano, vsaj takrat se je, zdaj šlo pa to zelo ločeno in s to neuroestetiko gre pa ponovno spet nekako skupaj v to področje. Tako, mogoče, da povzamem. Hvala. Hvala. Hvala za ta pogled še iz čistališča umetnika. Mogoče bojo pa res na neki točki vsi nevroznanstveniki, tudi umetniki in obratno, spet bomo videli, kako se bo to odvilo. Torej, zdaj bi pa jaz mogoče se spet malo smeril nazaj na možgane, ne, pa bi tebe, Urban, prosil, ko si že prej začel govoriti o temu, pač kaj v bistvu je nekako osnova tega našega doživljanja umetnine v možganih. Si tudi omenil Zekija in govoril o temu, da on v bistvu nekako ločeno na to gleda, kot da on preučuje lepoto, ne, ne pa tega točno estetskega doživljanja. Pa me mogoče zanima, no, kakšna je potem zares tako, kako bi ti objasnil to razliko med doživljanjem neke umetnine pa doživljanjem nekih drugih, bolj trivialnih vsakodnevnih reči. A je kaj sploh kakšna razlika? Je to eno in isto? Ja, hvala, Matej. Jaz najprej bi rekel, da ne vemo, zato sem ravno hotel tisto prvo slikico pokazati, ne? Da mi apsolutno neka zveza očitno je med možgani doživljanjem, zato ker če zdaj sem spil en espresso tukaj in moje doživljanje je bolj živahno in tako naprej, če se udarim v glavo, se bo moje doživljanje spremenilo in tako, torej očitno možgani doživljanje imajo neko zvezo, ampak kje je doživljanje samo en izpuh, ki ga povzročajo možgani, ali kako pride doživljanje, tega pa ne vemo, zato temu prav Chalmers težek problem. Ne? In Zeki je zelo previden, upravičeno in on prvič govori samo o nevroloških zasnovah ali pa korelatih doživljanj, enega dela doživljanja, in on govori predvsem o doživljanju estetike, pa videl sem v enih zadnjih člankih se tudi za sublimnostjo, ne vem točno, da sem to dobro prevedel, lepota pa sublimnost se malo loči, lepota je na več delih možganov, sublimnost je zanimivo v caudatusu, kar je zelo zanimivo, ne? Ker vemo, da ga zdaj nekateri en delček nevroznanstvenikov ima hipotezo, da ravno caudatus je del, ki je povezan z zavestjo. Sem pripričan, da je profesor Pirtoš že kaj o tem govoril, ker on je med temi predstavniki tega, medtem ko pa recimo lepota je pa tudi v caudatusu, ampak v orbito frontalnem kortoksu se tudi pač se neki pržge takrat, ko ljudje poročajo o doživljanju lepote in v cerebelumu, kar je zelo zanimivo, ne? Kar pomeni, govorijo o globoki, stari vrsti doživljanja, če je to res. Ne? Prvič to je lepota, drugič pa zdaj je še s tem ne moramo kaj dosti povedati o doživljanju. Nekaj lahko, da vidimo, kje v možganih se je pržgalo. Ne? Zato za doživljanje so druge metode raziskovanja. Ne? Bojim se, da večinoma vključujejo urjenje v introspekciji pa spraševanje. Ne? Torej, primitivne, ampak edine res zanesljive metode in predvsem edine veljavne metode. Najprej bi eno stvar rekel, da Zeki se zelo dobro tega zaveda in to je res pomembna razlika. Eno je lepota. Lepota še vedno spada v tisto stvar, ki jo lahko cenimo. Ti lahko recimo vprašaš človeka, če raziskuješ lepoto, oceni po Likertovi lestvici, koliko ti je všečna slika, od 1 do 7, od 1 ali pa od nič do 7, od 1 do 8 ali karkoli. Medtem ko pa potem pa pride do nekega kvantnega preskoka v neki čemu rečemo angleščini o in sem zdaj pred kratkim zvedel, da se temu reče presunjenje, kar je čudovit prevod, ne, in se vam zahvaljujem za njega. Še nedavno tega sem jaz študente učil, da ni slovenskega dobrega prevoda za o, ampak seveda presunjenje je zelo odličen prevod. Presunjenje pa ne morete reči, koliko ste zdaj vi presunjeni? Ocenite vašo presunjenost od nič do 7, recimo. Ne? To ne gre. Presunjenost je kvantni preskok. Ne? Mi domnevamo v raziskovanju doživljanja, da presunjenost, kot sem prej povedal, je povezana, lahko so različne vrste presunjenosti, kot sem rekel, ene so bolj kognitivne, ene so skoraj kot neka
mistična doživetja nekega zlitja, ampak vse so povezane z zmanjšanjem tega, čemu v fenomenologiji pravimo ipseidi, torej občutek sebstva ali pa jaza. Ne? Nekako gremo ven iz tega vsakodnevnega mletja, kaj to za mene pomeni, kaj, to, v kar smo večinoma ves čas nekako ujeti. Torej, to presunjenje, ta res globalni občutek, torej to tudi ni mentalno, to ni to, in zaradi tega ne moramo oceniti. To sta dve zelo različne stvari, torej presunjenost pa občutek estetske vrednosti, rečemo temu tako, ali pa ocena estetske vrednosti. Torej, jaz mislim, da ta presunjenost je toliko redka, ne, in jo vidimo v povezavi z zelo različnimi stvarmi. In zelo zanimivo se mi je zdelo to, kar je Nataša prej povedala z otroci. Ne. Mi odrasli, glavna stvar, ki se jo naučimo, ko odraščamo, je, da se naučimo, kako gledati svet. Torej, recimo, ko pridemo v galerijo, moramo nekako relirati do tistega, kar je v okvirju. Preden se pa to naučimo, pa tega ni treba narediti. Ne? Preden se pa naučimo, pa lahko se čudimo tiste, kar nas pač se dotakne. Torej, oboki ali pa štukature ali pa mogoče čudovit srebrn koš za smeti ali pa karkoli, kar se nas je dotaknilo v tistem trenutku. Ne? In to je mogoče največja razlika med tem nekim neposrednim, biti neposredno dotaknjen od sveta ali pa biti dotaknjen glede na to, kaj jaz vem. Ne? In vsaka od teh dveh stvari ima svoj smisel. Vsaka od teh stvari je pomembna. Jaz absolutno ne mislim, jaz mogoče vsi, kar se z Natašo pogovarjamo, lani sem malo spremenil svoje mnenje. Ne? Nataša se bo spomnila, ko smo se pred enim letom začeli pripravljati na to okroglo mizo, sem bil z velik pristaš samo tega naravnega, tega, da se postaviš pred slikarsko ali pa umetniško delo in se zgodi ali se pa ne zgodi in si zelo kritičen do tega in iskren pri tem. Zdaj pa sem spremenil, zdaj pa vidim, da skoraj vsako stvar mi doživljamo skozi nek horizont. Torej, skoraj ni, ko smo odrasli, je zelo, zelo redek trenutek, ko bi mi doživljali čisto, brez da bi karkoli vedli o tem, brez da bi predhodno znanje na kontekst pričakovanja vplivali na to, kaj bomo doživeli. Ne? In to, kot sem rekel, Zeki to dobro pokaže, ta naš značilnost doživljanja, je pa to zelo povezano z teorijo bayesijanskih možganov, ki je zdaj ena najbolj popularnih teorij na sploh razlaganja, kako delujejo možgani, torej, ki pravi, da možgani niso, ali pa naš percepcijski mehanizem, to ni stroj za zaznavanje sveta takšnega, kot je, ampak je za ugibanje tega, kaj bo naslednja naša percepcija prinesla. In če gledamo možgane na tak način, potem lahko razumemo to vlogo horizonta, vlogo konteksta, vlogo razumevanja in tako naprej. Ne, bayesijanski možgani pravijo, da je to, čemu rečemo percept, torej to, kar mi doživimo, je sestavljeno recimo en del iz držljaje od zuni in en del iz našega pričakovanja. In pravijo, možgani so v bistvu stroj za ugibanje prihodnosti, za napovedovanje. Bayesijanska statistika je v bistvu statistika, kako napovedovati verjetno, da se bo nekaj zgodil. Ne? In koliko je česa, je pa razlika. In takrat navadno, ko stvari dobro funkcionirajo, je del pomembnost percepta, oziroma tega impulza iz stimulusa, zelo mala in večino stvari mi kar dodamo. Če pa nas nekaj preseneti, torej da se vrednost tistega znanja, horizonta, kot jaz temu rečem, se štejem vse kontekst znanja in tako naprej, pričakovanja, da se pokaže, da je zelo mala vrednost tega in velik del prispeva tisto, kar pride od zunaj, takrat jaz mislim, pride do tega, te presunjenosti lahko. Večino pa najboljš, kar recimo galeristi verjetno lahko naredijo, je, da omogočijo tak kontekst, da je tista ocena estetske vrednosti čim višja. Ne? Ali pa mogoče ne nujno estetske vrednosti, lahko so tudi kakšne druge te vrednostne, pomembnost nečesa ali pa ne vem kaj, zanimivost in tako naprej, kar ni nujno, da je estetsko. Ne? Tako da mislim, da sta to dve bistveni, kar se doživljajsko tiče, sam da povzamem, je bistvena razlika med enim tem, kar je še vedno naša ocena, še vedno pride iz nekega kognitiva, ali pa vsaj en velik del ima naš kognitivni mehanizem ocenjevanja in odločanja v zadi,
torej estetska vrednost, pomembnost te slike, zanimivost in tako naprej. In to je tisto, čimer večinoma upravljamo. Ne? Potem pa je kvantni preskok, tam je pa presunjenost. Tam je, to je tiste pa že na robu nekega, ne bom rekel mističnega doživetja, ampak posebnega doživetja, nečesa, kar si bomo zapomnili. Ja, hvala. Bi se potem lahko v bistvu na nek način reklo, da nas ta racionalni del oziroma ta, to znanje, ki ga naberemo, na nek način drži nazaj pred res občutkom presunjenosti oziroma pač, da ja, je tega vedno manj. Ja, jaz mislim, da to je, si mene vprašala to. Ja, oziroma potem še tudi Natašo, ne, ker pač na toliko tudi več znanja same umetnostne zgodovine, ne, da potem... Ja, ja. Jaz sem čisto kratko, jaz se strinjam, jaz mislim da, ampak to ne pomeni, da je to nekaj slabega, ne, da je naš racionalni del slab, zato ker pač očitno ga potrebujemo za večino ostalega funkcioniranja, ampak jaz bi rekel, da tisto, kar tako čisto doživljaj, gledam, opazujem. Jaz recimo, mi imamo eno tehniko, najbolj pogosta tehnika raziskovanja doživljanja se reče opisno vzorčenje izkustva, kjer naključno vzorčimo z nekimi napravicami, naključno vzorčimo trenutke izkustva in potem gledamo, kaj so ljudje doživljali. In na začetku tega vzorčenja mnogi rečejo, ja, ampak kaj pa, če bom jaz kakaj intimne misli imel, ali pa kaj pa takrat, lahko ne poročam in tako, ker se bojijo, da bodo se razkrile ene njihove te, recimo, fantazije in tako naprej. Ampak pa se pa skoraj vedno izkaže, da to ni problem, da tudi lahko preskočijo to ali pa ne poročajo, ali pa tudi, da ni tak problem poročati o tem, ampak kar se pa izkaže zelo zanimivo, skoraj pri vseh nas, jaz vključen, je, da nas postane kar malo sram po par tednih takega vzorčenja, kako ponavljajoče in vase obrnjene misli imamo. Kako je naše doživljanje ves čas obremenjeno z jaz, vse precenjujemo, kaj to pomeni za mene. In to postane pa že prav nerodno, ko si pogledaš po par tednih. Jaz mislim, da to je tisto, kar nas pred presunjenostjo nekako drži oziroma odvrača od presunjenosti. Ta stalno ukvarjanje z sabo. Oprosti, Nataša, ker sem ti vzel besedo. Ja, ne, se jaz bom kratka in nas lahko kar zdaj nadaljujem, kako govorimo torej o tem, kako nas to razmišljanje ovira. Ja, jaz bom rekla, no, to je saj moja izkušnja, pa izkušnja veliko mojih kolegov, tako da mislim, da bo kar pravilna, ne, da te v bistvu pač področje dela te ovira. Ne, torej ta poklic, ki ga upravljamo, ima velik vpliv na to. Ne, zdaj kot kustosi smo mi pač obremenjeni s preveč nekimi informacijami, z našim znanjem, ne, ki nas pri tem doživljanju uvera, ker ko se ti ogleduješ neko umetniško delo, ne, začneš razmišljati o tem, kaj je naslikano, kdo je naslikal, kjer obdobje spada, ima mogoče kakšen skrit pomen zadaj, ki ga na prvi pogled ne opazaš oziroma ni tako očiten. Če opazuješ delo nekega avtorja, ki ga že poznaš, ga upenjaš v kontekst drugih del v njegovem opusu, pač presoješ umetnika tudi z vidika v bistvu vseh teh informacij, ki jih imaš, a ne, o njegovem oziroma njenem življenju. Skratka, že pri umetniških delih te to uvira, a ne, bi pa povedala tudi tako, a ne, mogoče en vidik, ki se ga pač nekdo ne zaveda, a ne, ki ne dela v muzeju, da mi presojamo tudi razstave same, a ne, kot sem rekla, v bistvu na doživetje in počutje obiskovalca ne vplivajo v resnici spoh toliko razstavljeni predmeti, kakor vplivajo še vse ostale, pač vsi ti ostali zunani dejavniki oziroma okoliščine, ne, o katerih tudi Urban prej govoril. In pač se pravi, tudi če obiščaš recimo kot kustos pa neko razstavo, ki ni umetniška, a ne, si jo boš pa ravno tako ogledoval z nekega profesionalnega vidika muzealca. Se pravi, boš gledal, kako je postavljena, kako očikuje, a je jasna, a je pregledna, kakšne so didaskalije, a ne, se pravi, kako so gradiva pripravljena, kakšni so podnapisi. Skratka, pa z tega vidika, a ne, presujaš in to je pač nekaj, kar te spremlja. Ne. Verjetno, da dokar delaš v teh vodah, se temu težko izogneš. A ne. Mogoče, no, mislim, če lahko to rečem, no, mi sicer zelo spodbujamo to, a ne, da se umetnine pač ogledujejo v živo, a ne. Ta v bistvu stik, a ne, z umetnino je zelo pomemben, a ne. In pač
to, da vidimo pač iz oči v oči, torej, da si gledamo, ne, lahko za nekim portretirancem iz oči v oči, skratka, ali pa da neko delo, no, da ne steče nek prenos energije, no, med nami in med delom, a ne, to je zelo pomembno, a ne, v samem prostoru. A ne. Ampak recimo, če lahko eno čisto tako svojo osebno izkušnjo povem, no, ker pač kot rečeno, ker smo malo obremenjeni s tem znanjem, a ne, da včasih pa pomaga to, da del, v bistvu vidiš delo na nek na novo predstavljen način, a ne, se pravi tukaj zdaj vsa ta moderna tehnologija zelo pomaga, a ne, in zdaj recimo zelo veliko v galeriji delamo te visokoresolucijske v bistvu pač videa, no, ki so na podlagi visokoresolucijskih posnetkov umetnin narejeni, se pravi, da so res, tudi če je slika majhna, a ne, je v bistvu zelo približana in se res pač video sprehaja iz leve proti desni, a ne, pač res vidiš vsako razpoko barvno, vidiš vsako potezo čopiča in to je pa mogoče nekaj, kar je bilo pa kar je zdaj tehnologija, no, moderna prinesla, a ne, da pa v bistvu sliko lahko vidiš tudi na drug način in te tudi to, pa ne bom zdaj rekla, ne bom uporabljala besede presune, a ne, da ne bo, kar ni, mislim, ne mislim točno res v tem fizičnem, no, kontekstu, ampak te res preseneti, nekaj novega vidiš, a ne, zato ker v bistvu umetnin tudi v galeriji ne vidiš toliko blizu, čeprav jih gledaš v živo, a ne, to recimo zanimivo, jih ne smeš, a ne, niti toliko blizu gledati, a ne, in jih lahko na tak način v bistvu z nekega drugega vidika vidiš, tako da, te videe, no, si lahko tudi pogledate na naši spletni strani, so v bistvu pod to rubriko Galerijska čuječnost. To je še ena stvar, no, kateri bi potem še kaj povedala, če bo še čas. In se vidi, no, v bistvu to, no, kako je umetnina v bistvu sestavljena. No, in to pa lahko enega profesionalca še vedno tudi premakne malo. No, tako. Ok, hvala. Zdaj smo kar dosti povedali v bistvu o nasploh doživljanju in tudi se dotaknili presunjenosti. Mogoče išli pa še malo na ta čist klinični vidik, če lahko tako rečem, oziroma kaj se zgodi, ko pa umetnikom recimo je pač vzet ta vizualni sam del doživljanja. Mogoče za Igorje vprašanje, torej kakšen je vpliv okvar vida ali pa tudi na kortikalnem nivoju, kako to vpliva na doživljanje sveta okoli nas in tudi posredno umetnosti. Mogoče kakšni primeri še umetnikov, ki so imeli take motnje. Ja, najboljše, da v bistvu pogledamo kar nekaj primerov, no. Jaz tukaj poširal te umetnine. Recimo, če malo se dotaknemo, ne, no, v bistvu slikar so se vedno ukvarjali z mešnjavo dojemanja barv v različnih svetlovnih pogojih in pač noben ni tega boljše upodobil komunije. Ne. On je neštetokrat naslikal neko isto sceno pod različnimi svetlovnimi pogoji, bodi si vodne lilje, pa recimo tukaj kopice sena. Ne. In tekom življenja je pa on razvijal sivo mreno, ki je imel, mislim, da leta 1912 diagnosticirano. Takrat je z enim očesom videl že sam približno 10%, z drugim pa samo gib pred očesom, kar je pač, oziroma celo samo dojemanje svetlobe. Ne. In na ta način baru ni več videl z enako intenzivnostjo, vse je bilo bolj rjavkast, bolj sivo, sprano in to se je tudi odražalo v njegovih slikah. Zdaj, da bi on to sam preprečil, kar je naredil je, da si je skrbno označil tube barv in jih vedno apliciral na isti del palete, da se te barve ne bi toliko spremenili, ampak vse le so se. Ne. Recimo tukaj levo zgoraj vidimo originalno fotografijo japonskega mosta v Giverniju. No. Zraven na desni pa vidimo, kako je on dejansko v tistem hipu videl zadeva, ne, če gledamo samo pač čez oči. Tukaj spodaj je njegova originalna slika v jesenskem času, točno tega motiva in na desni strani, kako jo je on videl. Ne. In tukaj vidimo ogromno eno diskrepanco med tem, med to sliko, ki je dosti intenzivna in tem, kar je on videl. Tako da se nekako zavemo lahko, da ni vse samo na nivoju oči, pa kaj vidi človeka, ne, ampak
da je zelo velik del v možganjih, ne, kako interpretira informacije in ko pač tudi jih ven daje, ne, v smislu umetnosti. Recimo, tukaj je par primerov, kako on čez čas slikal, ne. Leta 1884, preden je imel Sivo mreno, je še vedno je bil impresionista, ne, ampak je zelo veliko enih podrobnosti dajal noter, 95 ga že precej manj, a ne, in potem 1915, ki je pa že imel precej razvito Sivo mreno, pa vidimo, da je v bistvu zelo poenostavljene gibe imel, barve so bile čist drugačne, ne, ampak to ne pomeni, da je bila kvaliteta slik kakorkoli slabša, a ne, v bistvu marsikdo bi rekel, da se je njegov stil še izboljšal, ker je bil bolj preprost, bolj živ, a ne. In recimo drug primer je Edgar Degas, a ne, tukaj so njegove slike čez čas, v bistvu on je imel pa okvaro v področju rumene pege, se pravi, rumena pega oziroma makula je centralni del mrežnice, s katerimi najboljš vidimo, a ne. On je imel neko dedno obliko, ki se mu je razvila že zelo zgodaj in ga je to pač tudi seveda oviralo pri njegovem slikarstvu. V prvi liniji je tukaj zgor njegov, zgore so originalne slike, no, spodaj pa koliko je on videl tist čas, a ne. Pri ta prvi slik je recimo videl 40%, vidimo, da so še vedno, da še vedno dosti podrobna slika, potem pri 20% videl, potem pa sam pri 5%, kako so barve v bistvu postale vedno bolj intenzivne, neharmonične in pa koliko so poteze bile vedno večje, ne. Tako da najprej on tudi uporabljal zelo veliko oljne barve, ampak je prešel na pastele, ker to so pač, pasteli so čist pigment stisnen v obliki krede, ne. In je mnogo bolj taktilen, zabrišeš recimo robove podrobnosti za prsti, ker s čopičom nimaš tega občutka, ne, in ker pač se slabšo vid tega ni več imel. Tako da je prišel na to, ko pa je vid še bolj padal, je pa v bistvu čisto pustil slikarstvo, obupal na tem in je šel zaradi tega v kiparstvo, ne, naprimer. Tako da slabšanje vida pač vedno zmanjša dojemanje sveta okoli nas, ne, je pa tukaj še vedno neka zelo velika diskrepanca med tem, koliko slabo nekdo vidi, pa kako dojema zadevo, ne. In tudi slepi ljudje, naprimer, vedno nekaj vidijo, mogoče ne tega, kar je okoli nas, ampak vedno so neki svetlobni fenomeni prisotni. Ne. In potem recimo, če se ne dotaknemo samo teh očesnih okvar, ne, ampak recimo nevrodegenerativnih procesov, kot so naprimer Alzheimerjeva bolezen, frontotemporalna demenca. Ne. Kakšno je doživljanje umetnosti v konceptu teh nevrodegenerativnih procesov je v bistvu zelo kompleksno, ne, in temu se posvečajo zelo številne raziskave, pri čemer so zdelali funkcionalne magnetno-resonančne posnetke, magnetne resonance, elektrofiziološke preiskave. Zdaj, ugotovili so tako, da je nekako posterioren parietalen in temporalen predel dominanten za umetniške sposobnosti, te pa ima potem tudi določene povezave z levo hemisfero, no, in nekateri nevrologi, znanstveniki verjamejo, da zmanjšana aktivacija enega dela možganov lahko vodi v remodeliranje in povečano delovanje drugih delov možganov. Seveda, dokler tudi ta področja niso prizadeta. Primer je, naprimer, fenomen artistične renesanse pri pacijentih s frontotemporalno demenco. In pri njih recimo se kljub predhodno odsotnem umetniškem ustvarjanju ali pa tudi, če so samo v končni fazi amateri, lahko razvije z boleznjo artistična kreativnost. In to je recimo primer pacijenta, no, konkretenega. Ta prispevek je bil objavljen tudi. Recimo, on je bil amater slikar. Na levi strani vidimo tihožitje, ki je naslikal v svojih 40-ih, 50-ih letih. Na desni strani pa sliko, ki je naredil v starosti 69 let. In vidimo blazen napredek v kvaliteti, ne. Dela, njegova kreativnost je pač popolnoma razmahna. Gre za sliko, ki ima velikost 6 metrov, ne.
tako da je masivna, blazno kvalitetna, zelo podrobna. Mogoče tukaj vsebine ni čist videti, no, ampak te ljudje imajo določeno nivo dezinhibicije, no, in konkretno gre tukaj za orgijo demonov, no, naprimer, pač ogromen enih demonov. Ampak bi moral res sliko videti v živo. No. Tako da, to je recimo tak primer kortikalne okvare. No. Tako da, možgani so blazno plastični in zelo dober zapolnijo te lukne, ki se pojavijo, ampak marsi česa tukaj niti ne vemo. Ne, še. No, ampak je pa, so pa vse te bolezni zelo dobra osnova za raziskovanje, mapiranje možganov, kjer del je za kaj, kakšno funkcijo ima in ko ena ugasne, zakaj, kaj se zgodi potem naprej z drugimi predeli. No, tako nekako. Za en odpis. Ja, najlepša hvala tudi za ta opis še bolj iz kliničnega vidika, če se lahko pride tudi v povezavi z umetnostjo. Da bi se zdaj mogoče še malo vrnil na tisto, kar smo se tudi že prej pogovarjali. Torej, govorili smo o temu, kako lahko neki neposredni dejavniki vpliva na naše doživljanje umetnosti v smislu tega, kaj vidimo recimo poleg umetnine v galeriji pa teoretično ozadje, ki ga imamo v nekem delu. Zdaj, kaj pa, tudi to smo že prej omenjali, ampak vseeno mogoče bolj podrobno o temu, kaj pa širši kontekst, širši recimo, če umestimo to zdaj v neko kulturno okolje, nekega opazovalca umetnine, a lahko ta odziv na to umetnino tudi prikazuje, iz kakšnega kulturnega okolja prihajamo, iz kakšne družbe lahko to vplivajo neke skupne vrednote, ki jih imamo v določenem kulturnem okolju, recimo. Bi lahko še to malo pokomentirali, recimo ti Urban, pa tudi tebi, Nataša, bi namenil to vprašanje. Zdaj mi stereotipno nekako vedno vprašamo pri teh dogodkih, če mislite, da obstaja neko univerzalno doživljanje umetnosti, a ne, in mogoče tudi v tem smislu, a ne, ali jaz v Ljubljani, ko grem pogledat neko umetnino, dojemam to umetnino enako kot nekdo, ki bi si recimo isto umetnino ogledal nekje v Aziji. Mislim, da je to odlično vprašanje in mislim, da bo Nataša glavnino tega odgovorila. Mislim, da ta obraten pogled je zelo zanimiv in zelo pomemben, ne. Koliko lahko to, kar jaz vidim v umetnini, pove o meni. Ne? Jaz mislim, da je to ekstremno, mogoče bistveno vprašanje, ki me spomni na eno zenovsko anekdoto, ki sem jo bral, kjer je en zenovski mojster, so ga vprašali, kako la, zdaj si že 80 let star, pa še vedno se tem istim umetninam toliko čudiš in tako. In on pravi, ja, ampak zdaj se čisto različni stvari čudim. Ko sem bil mlad, sem se čudil in občudoval te umetnike, kako so sposobni neko tako čudovito reč narisati, tako preprosto, pa vse tako globoko. Zdaj, ko sem pa star, se pa čudim seb, kako sem sposoben iz te packe na steni narediti tako dramatično in lepo doživljanje. Tako da jaz mislim, da je to zelo pomembno. Ne? To nekaj pove res o tem mojstru, še posebej na stara leta. Jaz bi sam mogoč še malo o tem vplivu konteksta povedal, potem bi pa Nataši prepustil besedo. Tole je slika Ilje Repina, ruskega slikarja, ki ga Nataša gotovo pozna, jaz pa ne. Jaz sem ga našel v nevrološkem oziroma v psihološkem učbeniku, enem ruskem od enega avtorja Jarbusa. Tukaj le pa lahko vidimo eye tracking, torej sledenje ušesnim sakadam. Ko so opazovalcem te slike, tukaj v zgornjem kotu vidite še enkrat to sliko, ko so opazovalce te slike dali v različne kontekste. To pomeni, najprej so jim rekli ta ena, tam, kjer piše free examination, če vidite slučajno, ampak to ni to pomembno. Vidite, na kak način je pozornost, kako so sakade, torej ti mikročesni gibi potovali, ko so bili prvič opazovalci izpostavljeni tej sliki. Potem pa so različnim skupinam so različne robne pogoje postavljali.
Recimo rekli so, gledajte, tole je neka slika, kaj mislite, kakšne so materialne okoliščine ljudi, ki so predstavljeni na tej sliki? Ali pa kaj mislite, kakšne so starosti? Ali pa recimo ta štirka, surmise what the family had been doing, kaj mislite, kaj je družina počela prednje ta obiskovalec prišel in tako naprej. In kar vidite je, to seveda mi ne usmerjamo zavestno teh očesnih gibov, ampak se to nam lahko Igor kaj več pove o tem, se to zgodi. Ne? Ampak vidite to, kako ena pričakovanja, kontekst, naloga, ki jo imamo, ki mislimo, da jo imamo povezano s tem, bistveno vpliva na to, na že čist najbolj osnovn fiziološkem nivoju, torej na tem, kako se premikajo sakade. Kaj šele potem naprej, ko začnemo zgubljati informacije o stimulusu, pa vedno več dodajamo svojega. Ne? Tako da sam to se mi zdi zelo zanimiva slika, ki na nek način nakazuje to, koliko je nek kontekst pomemben. Ne? In že čisto iz fiziologije lahko to vidimo. Ampak mogoče za ta obraten odgovor, ne, koliko so recimo te vrste potovanja po sliki ali pa moje doživljanje določene slike, koliko to o meni pove ali pa o mojem kulturnem backgroundu ali pa o tem, odkud prihajam ali pa kakve so moje vrednote, to se meni zdi, jaz ne bi znal natančno tega opredeliti, gotovo pa je, da je moje doživljanje recimo slike ali pa umetniškega dela na nek del, do neke mere, neka moj portret, ne, opis mene. Ampak več o tem bi pa mogoče Natašo prosil. Fajn si to povedal. ja, ni zanemrljiva ta psihična projekcija, ne, če tako temu rečemo. Ne, ker tako kot umetnik v sliko projicira neke svoje čist, ne, subjektivne vsebine, tako tudi gledalec v bistvu vedno vanjo, torej v sliko projicira samega sebe. Ne, tako da v bistvu ja, to, kako doživljaš umetnino, je del tega, pač, kaj te trenutno zaposluje v življenju, ne, torej vse te misli, doživetja, občutja, trenutno razpoloženje, volja, skratka vse to, ne, projiciraš v bistvu v dojemanje. In res je tudi to, ne, mislim, ker si izpostavil, ne, da je pač, da lahko čez 30 let čez drugač gledaš na stvar. Ne. Zato je tudi v bistvu opazovanje umetnina, ne, in obiskovanje muzejev zelo pomembno, da se v bistvu vračamo, ne, ker dejansko lahko dela čez 2 meseca ali pa čez 2 leti čez drugač vidimo, ne, in doživljamo. Zdaj, kar se tiče tega prvotnega vprašanja o kulturni pogojenosti, ne, ja, to je pa tako zelo kompleksno vprašanje, ne, jaz lahko pač odgovorim tako bolj nasplošno, ne, ker kar se tiče neke večje, take obsežne raziskave, da bi bila na tem področju meni ni poznana. Ne? Zdaj danes itak v bistvu to že usmerja, mislim, sa promocija in globalizacija, ne? Pač vemo, da zdaj ta kulturna pogojenost se zmanjšuje, ne? Ker vemo, da recimo Da Vincijevo Mona Lizo, ne, vsi poznajo in tudi vsi jo smatrajo za lepo in vsi bojo šli v Louvre pač to pogledati. Ne? Tako da pač to je en vidik tega, ne? Te neke pač globalne, a ne, globalizacije, pa neke globalne promocije. A ne. Nasplošno pa velja, a ne, da so se slikari pač vedno ravnali po normah svoje kulture. A ne. Se pravi, ja, a ne, od tega recimo, če malo tako pogledamo, a ne, že sam, ne vem, recimo neko žensko telo, a ne, v umetnosti, a ne, kako se v bistvu ta ideal lepotni spreminjil, a ne, recimo te antične lepotice, če se spomnite malo teh kipov, a ne, grških oziroma rimskih kopij, a ne, recimo, a ne, Miloško Venero, Afrodito Knitsko, a ne, vemo pač, da te ženske niso bile ne debele, ne suhe, a ne, potem v renesansi in baroku so bili v modi spet malo bolj zajetni modeli, ne, če tako rečemo, zdaj danes je pa spet neka norma vitkost, a ne, tako da ja, se pač tekom časa to spreminja, so pa pač, ne vem, da so pa upravljali različne raziskave, ki sicer niso povezavi direktno z umetnostjo, ne, ampak so pač ugotavljali, pač da je dojemanje lepote recimo do neke mere univerzalno, a ne. Zdaj recimo, če smo bili pri ženskem telesu, a ne, so pač
kazali slike, a ne, tako pač kot zahodnjakom, a ne, pa ne samo moški, mislim, nasplošno mislim, a ne, pač ljudem, a ne, seveda tudi ženskam, in pripadnikom recimo nekih primitivnih ljudstev in so vsi zbirali v bistvu za najlepše tiste telo, ki je imelo neko pravilno, a ne, razmerje med boki in pasom, a ne. In enako, a ne, recimo velja za simetrijo obraza, a ne, ker vemo, a ne, da pač bolj opazno oziroma so nam lepše simetrične oblike, čeprav more biti čist malo tiste nepopolnosti zraven, a ne, čist prevelika simetrija tudi ne sme biti, a ne, ampak vendarle se pač ljudje, a ne, bolj usmerjamo k simetričnim, a ne, upodobitvam, a ne. In tako je recimo tudi simetrija obraza, a ne, če otroku pokažeš, da morajo zbrati pač lep ali pa grd obraz, a ne, bodo znali, mislim, bodo enako odgovorili na to vprašanje, a ne, torej znajo glede na simetričnost obraza prepoznati, kateri obraz je lep, a ne, in kateri je grd, a ne, če pač, ne, malo narekovajih to, a ne, vzamemo. In tudi recimo dojenčki se bolj odzivajo na lepše obraze in bolj odvračajo od grdih, ne, tudi v tem so delali pač poizkuse, ne. Tako da vemo sicer, da so to pač neke genetske predispozicije, ne, se to vi veste, ko ste medicinci in fiziki in tako, ne, psihologi, verjetno tudi med publiko. Skratka, vse to je pač evolucijsko povezano, ne, pač dobre geni so bili potrebni za preživetje in seveda so se pač, ne, pač s tem se je pač tudi povezovala, a ne, pol dojemanje, a ne, dobrega, lepega. Ampak iz tega pa vsem lahko sklepamo, a ne, da če do neke mere lahko lepoto dojemamo univerzalno, potem lahko verjetno tudi umetnost, a ne. Vemo, a ne, recimo, da je dojemanje barv sicer kulturno pogojeno, ne, to je spet ena taka stvar, ki je zelo odvisna, a ne, od okolja, iz katerega prihajaš, recimo bela barva je lahko na Kitajskem pač pomeni smrt, a ne. Delali so nekaj raziskave, recimo, da ljudje iz tropskih pokrajin naj bi rajši imeli tople barve, a ne, medtem ko ljudje iz severnih pokrajin so se bolj odzivali na hladne barve, recimo, a ne. Spet je pa odvisno tudi od posameznikovega zelo specifičnega okolja, a ne, se pravi, tudi enaka barva, mislim, ista barva pač v različnih okoliščinah lahko izzove čisto drugačno emocionalno pač reakcijo, a ne, če pomislimo recimo črna barva, a ne, ne vem, na sliki, a ne, ali pa v prostoru nam ne odgovarja, a ne, če se pa pripelje nekdo s črnim avtom, ne, s črno limuzino ali pa je kostim pač nek poslovni v črni barvi, pač pa to v bistvu ocenjujemo za elegantno, ne, in to so neke stvari, ki se pač ponavljajo, a ne, v različnih kulturah. Tako da, ja. Lahko še jaz Ja, povej. Mene zanima, to je si zdaj šla okrog tega, kar sem prej rekel, recimo estetika. Ne? Ja. To se da oceniti od tog do tog. Ja. Ampak zakaj pa, recimo, še posebej zahodna kultura v zadnjih, recimo, 100 letih ali pa mogoče malo manj, je začela celiti grdoto, ne? Razni Lucijani, Freudi ali pa inštalacije, kjer si puščajo kri ali pa drek dajo v konzerve in, ga, in ocenjujejo, da je to umetnost. Zakaj smo mi zdaj, ker naenkrat objeli to grdoto? Ker mi, jaz ne vem, ali je bilo to že kdaj prej v preteklosti, ali da je to kot nek presežek videno, da ti poudariš grdoto, recimo Freud pa te angleška ta šola ali pa celo, da delaš grdoto kot neke inštalacije in tako naprej. Zakaj se ti zdi, da je to se zdaj razvilo v tej zahodni? Mislim, ja, jaz... Kje druge, pa jaz ne vem. Ne, mislim, to je pač predvsem odklona, ne, od pravila, ne, zdaj, kakor smo rekli, da je včasih, ne, akademija vsa ta pravila ne rokovala, ne, moderna umetnost šla v drugo smer, ne, pa potem seveda še naprej postmoderna, sodobna, ne, ampak to še ne pomena, ne, zdaj, da to dojemamo kot lepo, ne. Ne, ampak dojemamo pa kot umetnost ali pa ja. Očitno imajo nekateri to za presežek. Ja, no, to je res, ja. Ne, to je pa fenomen, ki ga lahko še raziščemo. Ja. Če mogoče jaz lahko komentiram, meni se zdi, da mišljenje marsikoga je, da se veliko ljudi naveličal pač nekih teh standardih norm, kaj je lepo, a ne, kar je bilo tako nasičen in pa tudi, recimo, če gledamo neka nesoglasja med samimi slikarji, modernisti pa klasiki, je to, da modernisti dostkrat rečejo, pa vse to je že preživeto, vse, kar je bilo lepo, je bilo naslikano, ne, potem pa oni nekaj več zdaj delajo, nekaj neraziskanega, ne, tako da to je
po mojem, res taka ongoing težava, debata. No. Mm-hmm. Ampak in res je, ne, ogromen lep je bilo narejenega slikanja. Ne. Včasih se človek vpraša, kaj lahko še lepšega narediš, ampak v tem je lepota, ne. Vedno nekaj novega se da narediti pa najti. Ja, mogoče še kakšna replika, sicer bi šli pa počasi že na vprašanja, ker jih je kar predvsej, pa da ne bomo časovno potem koga prikrajšali za odgovor. In sicer, ok, prvo vprašanje, mogoče za Urbana najbolj, oziroma se boste odločili skupaj. V galerijah se dogaja tako imenovani Stendhalov sindrom. To je ta estetska preozdraženost, ki zaznamuje to, da se kar drgeti ob neki umetnosti. Kaj v bistvu, če bi lahko malo več o tem se povedalo, oziroma kaj je tle nek optični proti estetskemu vidiku tega? Ja, jaz mislim, da bi Igorju to predal besedo, ker mislim, da on več ve. Jaz sem pred kratkim prvič slišal za Stendhalov sindrom, tako da se ne čutim dovolj podučenega o tem. Tako da, Igor, mogoče boš ti znal o tem povedati. V bistvu, Stendhalov sindrom je neko psihosomatsko stanje. No? Opisan je bilo pač v, predvsem v Firencah, no? Kjer je pač ta nasičenost z lepoto, z lepimi slikami vseh teh renesančnih slikarjev. Ne? Opisuje se kot neko ekstazo, in spomnim se enega prispevka, da so recimo, ljudje pač omedleli, imelo motico in pa celo enega primera, ki ne bi človeka kapno med tem, ki je gledal, mislim, da Botticellijevo sliko ali Michelangelo, no, nisem siguran, ampak zdaj, zakaj v bistvu do tega pride, še vedno ni jasno, tak lucid pojav sindrom je, ampak je iskreno bolj psihološki pojav, no, kakor da bi ga jaz neko ortodoksno, predvsem oftalmološko medicino lahko pojasno. Tako. Mislim, jaz lahko okrog tega povem to, da obstaja neka teorija katastrof, to je neka modeliranje matematično tega, kako Ko se dinamika različnih sistemov spreminja in da naše doživljanje se tudi da modelirati, namreč začelo za to teorijo katastrof je, da se recimo sistem kompleks, to je modeliranje kompleksnih sistemov, da se zelo počasi spreminja celota stanje tega sistema, zelo počasi, potem pa je nekaj, čemu v angleščini rečejo kasp in kar naenkrat pade v popolnoma drugo stanje. In v doživljanju to zelo velikrat opazimo to katastrofično. Ne? Sicer katastrofično dela tudi gor, ne? To katastrof, pač imenuje se stvar teorija katastrof, to ne pomeni, da je vedno slabo. Ne? Tudi recimo skok, kako naj temu rečem, v presunjenost je isto, en tak kvantni preskok. Ne? In mi ne opazimo, nekaj se premika, potem pa se kar naenkrat zgodi eno popolnoma drugo doživljanje. Ne, to je ena stvar, ki se mi zdi, da paše k temu Stendhalovemu sindromu. Druga pa je to, da mi smo neverjetno dovzetni. Ne. Sam večinoma nočemo tega priznati, zato ker mi ves čas baziramo na tej ideji, da smo mi kontrolori svojega doživljanja, svojih misli in svojega vedenja. Ne. V resnici smo pa mi nek jezdec na slonu, Ki je podpražni in mi večinoma sam konfabuliramo in razlagamo to, zakaj se je nekaj zgodil in to poskušamo razlagati kot svojo odločitev. In ogromno krat se zgodi, jaz recimo delam razne vrste, se igram z različnimi poskusi tega, da ljudje poročajo o doživljanju in meni je neverjetno, kako v enih skupinah je zelo podobno doživljanje, kljub temu, da se niso nič pogovorili prej, recimo študenti ali pa slušatelji, da niso ničesar vnaprej se odločili, da vsak za sebe opiše doživljanje in potem so iste besede, isto, kljub temu, da se včasih sploh ne poznajo. Ne? Ta naša doživljajska nota je veliko bolj močna, kot si mi predstavljamo. Ne? In po eni strani lahko pripelje do takih stvari, do nekih ekscesov, ki so negativni,
Po drugi strani pa jaz čutim, da je ogromen potencial tudi za zdravljanje, pa to, ki ga mogoče medicina da pod placebo, recimo, ne, ki se ga ne znamo, ne upamo dotakniti še, ne vemo, kako bi se ga dotaknili. Ne. Tako da meni se to zdi en od teh neverjetnih čudežev doživljanja, ki recimo Igor reče, to je pač psihološko, ne, jaz bi rekel, to je doživljajsko, ne, ki bi bilo treba bolj raziskati, ampak sam Stendhalov sindrom pa jaz ne vem več o tem povedati, tako da mogoče bolj, da gremo naprej. Verjetno je dejstvo tudi to, da marsikdo, ki je v Firencah pa cel dan si ogleduje umetnine, lahko malo dehidrira na tistem firenškem soncu, pa lahko tudi to včasih prispeva. Ja, vemo tudi, da imamo nasprotni sindrom, ne, ta mislim, da eni rečejo japonski, ne, ker ljudje, ki so se pripravljali in so čist nahajpani in potem pridejo pred Monalizo in tako razočaranje doživijo. To sem enkrat, nisem bral članka o tem, ampak na BBC-u, da sem dokumentar zgledal o tem in je ravno obratno, ne, in jim vse dol pade, a to, zato sem zdaj cel svet prepotoval, tako da imamo obe smeri, to lahko gre. No, ma če lahko komentiram, ne, v bistvu, recimo, že ki je Nataša kazala slike, ki so v bistvu odrasli zbrali kot najljubše, ne, v glavi me je blazno presneti to, da je ogromen ljudi pa portreto, ne, ker v bistvu po vseh študijah, ki so bi narejena na doživljanju umetnosti, teh emocijah, oju, ne, presunjenosti, pravilno slik, se je izkazal, da daleč največ najmočnejše emocije doživljajo ljudje, kadar gledajo naravo. Ne. Sploh ne ljudi in zato rabeš ti v bistvu že nek kognitiven, racionalen pač aspekt, nekaj pomemben. Vse to je ta razumski del, ja. Ja, tako. Ne, ker prej bi pričakoval, da bo ogromen samih landscape-ov, ne, pač krajin, pa sploh ne, ne. Ja, vzadi za sebe sem sam dal točno to, ta podatek, ki ga je zdaj Igor rekel, ker je najvišja ta siva, vse ne, prosim, ne tega povečevati, kakorkoli, ampak največja, tukaj je ta bele črtice pomenijo, da je ljudem zelo všeč in najvišja bela črtica je ravno pri naravi, druga najvišja je pa pri tihožitji. Sam hočem potrditi to, kar je Igor pravkar rekel, da je zelo zanimivo, ne, kar si prej Nataša govorila, da je bilo bolj cenjeno portreti in te bolj sofisticirane oblike, ampak največ užitkov pa ljudje doživljamo pri opazovanju narave v živo in na slikah in tihožitji. Ja. Bi še kaj ti povedala, Nataša? Ne, si sam hotla sem reči, ja, da pri nas je pač zelo očitno to, da določene umetnine res zelo dobro poznamo in rastamo z njimi iz otroštva. Mislim, dejansko so vpete v izobraževalni sistem in pač, ja, z reklamami in tako so se določene umetnine tako usedle, ja, da kljub temu, da imajo neko drugo vsebino pa zgodbo zadija, ne, ki bi mogoče pomislil, da koga odvrne od tega, ne, doživljanja, ne, da jih zelo dobro poznajo in da se v bistvu te najljubše umetnine res ne spreminjajo. In tudi ljudje recimo so pa nas razočarani, če jih ne vidijo. Ne? In to je tudi en problem, ki ga imamo, ne? V bistvu, ker že, mislim, učitelji, ki šole, mislim, šolarje pripeljajo, imajo že seznam, ne, teh petih umetnin recimo, ki jih hočejo videti in to je teh prvih pet, ne, in ti drugega sploh kazati ne moreš. Ne? Tako da ja... ja, to je svoj vrsten. Kako? A je že kdo skupi padel, ko je sejavca ali pa ko fetar so pogledali? Ne, vidiš, o tem sindromu, ki govorite, jaz tega še nisem doživela. No, prej ste se hecali malo, ne, iz tega, da so lahko ljudi dehidrirani. Ja, zdaj smo imeli razstavo Ivane Kobilce, ki je bilo toliko ljudi prisotnih, da smo imeli slab zrak v prostorih, a ne, niso bili dobro prezračeni, premalo kisika, ampak se vsem to ni zgodilo. Tako da jaz tega še nisem doživela, ampak kot sem rekla, ker sem že prej namigljena malo, da bi sam to čuječnost povedala, a ne, vsem si pa želimo, a ne, da bi se malo bolj ljudje povezali tako z umetninami, ker mi smo že mečkan, se pravimo, to, kar smo zdaj govorili, ne, preveč imamo v Slovenci, to je nek najbolj znane umetnine, v bistvu, ne, zasidrane v naši glavi in si želimo, da bi se ljudje tudi, ko pridajo k nam, da bi res kot neko oazo miru, sprostitve, a ne, da bi si malo bolj pustili doživeti. A ne. In zato je zdaj ta galerijska čuječnost, ki je tako znana že, ne, pač po tujih muzejih, bomo zdaj eno sobco naredili, za eno umetnino,
ki bo samo na njo reflektor, sicer bo v temi in bomo malo poskušali ljudi spodbuditi k temu, no, da res samo opazujejo brez podatkov, predznanja. To bojo umetnine, ki niso znane, bojo iz depojev ven prišle, tako da upamo, da ne bo tega nekega pač občutka, da moraš nekaj vedeti, nekaj znati. Pa bomo videli, no, če se v bistvu to tudi spreminja. No. Ker zanimivo je to, kar smo še prej govorili, malo se veže na tisto kulturno pogojenost, a ne, sam tukaj, da zaključam. Enkrat sem imela, ne vem, eno obiskovalko, no, iz tujine, pa se sama tam sprahaja po naših praznih prostorih, ne, se veste, kako je, ne, ni to Louvre, a ne. In ja, in potem je rekla na konc, da kakšna izkušnja, da je tako hvaležna, da je prišla sem, da je lahko v tišini, v miru opazovala umetnine, da se je to še nikoli v življenju ni zgodila. Ne? In to je recimo nekaj, kar mi pozabljamo, ne? Da je to v bistvu naša prednost, ne? Ne pač teh naših držav, ne manjših, ker nimamo tazga navala, nimamo tok turistov, ne domačih obiskovalcev sploh, ne? In dejansko, če hočeš v bistvu raziskovati doživljanje, a ne, je to res te prav naslovno. Ja, super. Ok, prav. Torej bi kar nadaljeval z naslednjim vprašanjem. Imamo kar še nekaj vprašanj. Torej, eno vprašanje je, bi lahko presunjenost povezali s stanjem zanosa oziroma avtoterično izkušnjo. Mm-hmm. Mogoče bolj zate, Urban, ja. Kaj sploh je to avtoterična izkušnja tudi mogoče? Ne vem, ampak vem pa, kaj je stanje zanosa, tako da se upravljujem. Okay, nekaj ne vem, ampak to da prve dve besedi pa poznam, tako da in zdaj bi lahko hitro odgovorim, vse ste videli preko, nisem vedel, kaj je ti Stendalov sindrom, sem nekaj bluzil, tukaj pa lahko hitro odgovorim, ne, jaz tega ne bi povezoval, ne. Stanje zanosa, torej flow, kot temu rečemo, je stanje, kjer smo popolnoma prevzeti z enim, naša pozornost je prevzeta z enim delovanjem, je res, da tudi takrat se občutek selfa zamegli ali pa gre v ozadje in čas zgine, mi smo popolnoma prevzeti s tem in je tudi eno, to je eno stanje dobrobiti, ampak stanje presunjenosti je pa, ko nič ne delamo, ne, ali pa ni nujno, da, ali pa to, kar počnemo, ni tisto, kar je dalo v oklepaj vse ostalo. Torej, jaz tega ne bi povezoval. To je zelo pogosto, da zdaj, ko smo začeli, ko je ta pozitivna psihologija začela ene te zanimive stvari odkrivati, da potem kar vse v isti koš mečemo, jaz mislim, da to ni, recimo to, kar je Nataša rekla, čuječnost, ne, torej ta občutek, da poskušamo biti tu in zdaj, da pustimo svojemu doživljanju, da je, kar je, in smo pozorni na njega, je bližje ali pa je recimo dober portal v presunjenost, se meni zdi. Flow oziroma zanos, kot ga, se mi zdi, jaz imam težave s tem prevodom, je pa druga stvar, zelo zanimiva, zelo pomembna stvar, ki je pa bolj povezana z eno blago aktivnostjo. Tako da jaz ne bi tega preveč povezoval. Ok, hvala. Ampak če ostanemo še malo pri tej presunjenosti, a se da v bistvu naučiti, mislim, malo smo že govorili o tem, no, ampak bi se dala naučiti biti presunjen, oziroma obstajajo načini, kako biti bolj odprt za samo to doživljanje tega. Pa če še malo z drugim vprašanjem povežem, a obstaja kot neko okno priložnosti, ki je pač vezano na neko recimo določeno starost, ko smo bolj odprti nasploh do doživljanja, ne, in ko se lahko najlažje naučimo mogoče sploh gledati svet okoli sebe in potem, ko je to zamujeno, a je to res zamujeno, ali se v bistvu stalno učimo? Ja, jaz mislim, da ni nič zamujeno. Tudi mislim, da otroci, otroška radovednost ni natančno isto kot presunjenost. Za presunjenost je potreben neko razumevanje, nek pregled nad stvarjo, ampak odmaknjenost od
sebe. In jaz mislim, da je vprašanje, ali se lahko tega naučimo, to je podobno vprašanju, kako biti srečen. Ne? Prvo navodilo za to, kako biti srečen, je ne poskušati biti srečen. Ne? In podobno je pri presunjenosti, jaz mislim, da sam pustiti stvarem, da so, kakor so, in to, kar je Nataša rekla, jim je zelo všeč, ne vem, a sem to jaz kaj lani, ko sem predlagal te prostore, kjer bi, ne vem, če to kaj vplivalo, ampak kakorkoli že... Ne, to smo že pozabili, Urban. Ja, se sem je zdel. Ampak to se mi zdi zelo pomembno, da bi bila galerija en od prostorov, kjer bi lahko, ne nujno, ne, se pravi, imamo različne poti do presežka, ampak en od njih je, da damo vklepaj to vsakodnevni vrvež in vsakodnevno zanimanje za sebe. In to se mi zdi zelo dobra pot, brez tega, da pričakujemo presunjenost. Presunjenost je presežek, ki je dar. Ne? Ki je dar, je pa res, da nekaterim se večkrat zgodi kot drugim. In jaz mislim, da en najbolj dober zagotovilo za to, da greš v pravo pot, kar se tega tiče, je, da se naučiš najti ene oaze, ko ne skrbiš za sebe, ko nisi preokupiran z bitko za svojo dobrobit. In to je recimo čuječnost, eno tako početje, je napačna beseda, eno tako gesta zavesti, ki gre v to smer. Hvala. Bi mogoče kdo še dodal kaj pri tem vprašanju? Ne? Ja, v bistvu čisto na kratko, no? Ampak če pa gledamo recimo neke raziskave, ki so gledali pač, kdaj dobi človek ta vtis presunjenosti. Ne? Gledali so dve skupini, eno, ki so ljudi pač spustili na sprehod v naravo in so samo ocenjevali, kdaj jih je nekaj popolnoma prevzeli, naprimer. In so dali skupino ljudi drugo, ki so še ravno tako na sprehod po isti poti v naravo in so jim rekli, da ne aktivno iščejo zanimivosti v naravi, kaj sem. Naprimer pač, kako mrav lahko čez listje in tako. In zanimiv je bilo bistveno več in bistveno bolj intenzivna čustva so doživljali tisti, ki so imeli neko že usmerjeno, ne, se pravi v tej drugi skupini, neko predispozicijo se razmišljali. Ampak Igor, jaz bi bil zelo previdno, okrog te smo se že pogovarjali o tej raziskavi. Ne. Jaz mislim, da take raziskave, vse sem rekel, so še zelo na dnevni voju tega ocenjevanja. Ne. Ja, ti ne moreš reči človeku, zelo povejte na sprehod, pa povejte, kolikrat boste presunjeni. Ne? Presunjeno se zgodi zelo redko, ekstremno redko. To ni doživljanje, ki bi jaz zdaj, tukaj imam čudovito naravo čez okno, ki bi jo vsakih 5 minut lahko doživel. Tisto so ena čustva, ki so lahko intenzivna in tudi v psihologiji imamo to stvar, ki se je reče demand characteristics. Ne? Jaz sem ravno kar študenti zaključil en mini eksperiment, kjer smo raziskovali čustva in potem sem jih vprašal, kako to, da ste toliko poročali čustvih in potem smo jim dali 10 možnosti in 30% jih rekla, zato ker smo vedeli, da se to pričakuje od nas. Ne? Tako da, če si pozoren na neka intenzivna čustva, jih boš več doživel, ampak ne moreš pa narediti na tak način okolja ali pa podlage za ta presežna čustva, kot je presunjenost. Tako da jaz sem prepričan, da nekaj estetska doživetja, za estetska doživetja to absolutno velja, kar si rekel, ne pa za ta presežna doživetja. Ok, pa še eno vprašanje, ki ga bom tudi malo zaradi posebnih razlogov izbral, torej bolj splošno vprašanje. A predlagate mogoče kakšna dela o današnji tematiki, ki bi jih bilo vredno prebrati, pregledati? Literature, strokovne iz tega stališča? Ali pa tudi recimo kaj poljudoznanstvenega. To lahko tudi mogoče splošno. Matej, to lahko mogoče tudi pol zberemo, pa kakšne povezave pošljamo ali... Ne, to se nadaj, hljele Jaz lahko takoj dve predlagam. Eno je od Samirja Zekija pri Oxford University Press Inner Vision knjiga, ki je nek pregled njegovega dela iz neuroestetike, odlična knjiga, če vas ta bolj stvar zanima. Druga čudovita knjiga je pa, ki je pa po mojem draga k hudič, ki je ena od takih redkih akademskih knjig, je pa od Shona Gallagherja in soavtorjev, mislim, da sta še dva soavtorja, ki se zdaj ne spomnim. Shon Gallagher je pa en mojstrov fenomenologije.
so pa naredili neurofenomenološko raziskavo prav o, torej prav presunjenosti. Zdaj se ne morem, lahko pa medtem, ko bo naslednje vprašanje, lahko pogooglam točno, kak je naslov, pa ga v chat pošljem, če želite, kjer so delali, sicer niso se direktno z umetninami ukvarjali, ampak so intervjuvali astronaute ob pogledu na Zemljo. Čudovita knjiga. In tudi knjiga je delno o tem doživljanju presunjenosti, o nevroznanosti presunjenosti, po drugi strani je pa tudi en velik korak tej nevrofenomenološki paradigmi, torej združevanju doživljanja in tretje osebnih, torej recimo nevroloških in psihometričnih metod. Tako da že iz tega vidika je zanimiva, je precej znanstvena, ne? So tudi taki detajli analize podatkov, ker je zelo težko te kvalitativne podatke, ampak to bi zelo predlagal. Ne? Torej, Sean Gallagher je avtor, naslova se pa ne spomnim, ampak ga lahko najdem. Jaz lahko eno manj znanstveno predlagam. Ja, tole je Vid Pečjak, psihološka podlaga vizualne umetnosti. Tako branje, no, zelo nasplošno, pa res veliko vidikov se dotakne, tako da ni zdaj iz tega znanstvenega medicinskega vidika, ne, ampak tako, no, v bistvu na vse to, kar moramo biti pozorni, tudi raziskave omenja noter. Drugače te raziskave, ki so jih delali v doživljanju umetnin v galeriji, se pa v bistvu že z googljanjem najdejo. Jih je kar nekaj teh strokovnih člankov, ki se jih da poiskati. Ali pa tudi ta, ta prispevk, no, ki sva midva govorila, Urban, iz Brain and Cognition je v bistvu zelo, zelo dobro, dobra meta-analiza, kar se tiče recimo funkcionalnih magnetno-resonančnih slik, no, in pa obgledanju slika. Ne. Sicer ni to specifično o oju, no, ne? Ampak ja, pregled neuroestetskih raziskav. Meta študijo sva našla, ki je zelo ne bom našla takoj. Ja, ta neural correlates of viewing paintings. Evidence from our quantitative meta-analysis of functional magnetic resonance imaging data. Vrtanjan Pasko. Ja, to je odlična. Kratka pregledna študija, kjer so naštete vse bistvene raziskave do zdaj. No, jaz sem pa dal tudi v chat, sem dal naslov je A Neurophenomenology of Awe and Wonder Towards the Non-Reductionist Cognitive Science, Gallagher in še štiri avtori, drugi so pa avtori. Tako da literature je vedno več na to temo. Super. Tudi tele vse tole literatura bomo pa potem v sam dogodek objavili tudi, da bo dostopna vsem. Zdaj pa se v bistvu že časovno približujemo koncu. Tako da ja, v resnici bi samo še zadnje vprašanje vprašala. In sicer mogoče malo bolj za področje nevrologije, oziroma tako samega vizualnega zaznavanja. Ali so nevroznanosti že našli kakšne razloge, da imamo v povprečju raje gladke geometrijske oblike, simetrije in ravnovesje, kot pa grobe oblike? Kar lahko jaz o tem rečem, da imamo avtore, ki o tem pišejo, ne? Ramachandran se je prvi lotil razlage, zakaj nam je nekaj lepo, ne? Potem pa drugi je bil pa Pinker, ne? Oba sta poskušala, ampak oba sta na nek način naletela na hud upor. Ne? Oba sta bila obtožena tega, da neke svoje intuicije poskušata prodati kot nevroznanstvene resnice. Tako da jaz mislim, da gotov je en od odgovorov v tem, kar je prej Nataša povedala, ena naša evolucijska prilagojenost da nas privlečajo ene vrste oblik ali pa ene vrste načinov strukture telesa, čisto iz nekih evolucijskih razlogov. Steven Pinker je govoril, ne, se to gotovo vsi poznate, da je umetnost cheesecake for the soul, for the brain. Poznate to metaforo, ne? On pravi, da je pač cheesecake je primer tega, ker so vse stvari, ki so prej smo jih mi iskali v naravi kot hunter-gatherers, ne, malo masti ali pa tega malo sladkega. In to tam je pa vsega tega na mega velik. In to je eksplozija vseh naših evolucijskih
želja dosežena in da umetnost je pa nekaj takega za dušo, ne, kjer so male stvari, ki smo jih prej iskali, torej neke enakomerne oblike. Zdaj prosim, jaz navajam, kaj Pinker pravi, jaz to ni zdaj nujno moja teorija, čeprav je zanimiva, ne. Neke simetrije in tako naprej, ki so pa združene in potem to je eksplozija enega estetskega užitka, tako kot je pri tej skutini torti eksplozija enega fizičnega užitka. To je njegova ideja, Ramachandran ima tam enih 6 ali koliko idej, ki so povezane tudi s to simetrijo in tako, ki jih tudi evolucijsko razlaga. Tako da ljudje so to poskušali, če tistega, ki to zanima, bi ta dva avtorja predlagal, da si jih pogledajo. Čeprav zraven bi bilo smiselno tudi malo kritike prebrati, ne, zaradi tega, ker to ni, to je ena mešanca mogoče, to je izbiranje nevroloških podatkov iz moje, ki se strinjajo z mojo intuicijo bolj. Ne. To je kritika in jaz mislim, da je delno ta, mislim, da se tudi avtorja strinjata, da je delno ta kritika ustrezna. Tako da, recimo, vem, da je bila dolgo, to ena od prvih raziskav iz psihologije, še prednje ta reprodukcijska kriza nastala, ki niso znali reproducirati, je bila ta ideja, ki je najprej v psihologiji bila, potem pa širše v biologiji, da simetrija je zelo privlačna. Ne? Ampak potem 10 let zatem se tega ni dal več reproducirati. Ne? Tako da jaz nisem čist prepričan, če je to res za vse tako privlačno. Ne, ne vem. Ne? Ampak pač odgovor kratek je, obstajajo teorije, vsaj 2 močni teorije, zakaj. Ene določene stvari so nam bolj všeč, nas bolj privlačijo, druge pa ne. Ne bi pa rekel, da obstaja konsenz o tem. Super, ja, hvala. Na tej točki bi počasi kar končali z dogodkom, sicer vedno ostaje potem ful vprašanj, ki ostanejo odprta, ne? Ampak mogoče na tej točki spodbudimo potem, da iz teh vseh virov literature si vsak še malo pogleda. Tako da ja, najlepše bi si zahvalila vsem predavateljem in pa poslušalcem, tako preko Zooma kot preko YouTube-a, in pa tudi vsem sodelujočim, ki so prispevali k celostni podobi dogodka. Povabila bi vas še, da nas spremljate še naprej na družbenih omrežjih, Facebook, LinkedIn in Twitter. Lahko se tudi prijavite na naše novičnike Tedna možganov, Sinapse in pa Narodne galerije. Če bi nas pa želeli podpreti pri organizaciji podobnih poljudnoznanstvenih dogodkov in Tedna možganov, nas lahko podprete z donacijo na spletni strani, pa če dobite več podatkov. Ja, s tem to pisal že zaključujemo naše srečanje. Lep večer še naprej vsem in pa se vidimo, bom da, na naslednjem dogodku. Hvala, tudi vam. Hvala za bilo.